Dobrodošli na forumu Javnega inštituta. Naslov današnjega foruma je Protesti, zakaj in kaj zdaj. Verjetno teme in razlogov, zakaj smo se zbrali danes tukaj, ni treba kaj posebej predstavljati, ker so ker jih težko zgrešiti. Tako da bomo kar čim prej prišli k temam, zaradi katerih danes smo tukaj, brez kakšnega posebnega uvoda. Jaz bi želela vse vas lepo pozdraviti in se vam zahvaliti, da ste prišli na ta forum. Še zlasti, ker smo se odločili organizirati relativno pred kratkim. Torej, na Mirovnem inštitutu imamo sicer v navadi naše dogodke organizirati več mesecev ali vsaj tednov naprej. Seveda pa so razmere v tem primeru zahtevale hitro reakcijo, tako da smo se iz tega razloga tudi odločili stvar organizirati tako rekoč danes na jutri. In prav zato se vam še posebej zahvaljujem, da ste si lahko vzeli čas in prišli. In upam, da boste tudi sodelovali na razpravi, ker nas zelo zanimajo tudi vaši pogledi na ta vprašanja, s katerimi se bomo danes ukvarjali. Najlepše se zahvaljujem tudi našim današnjim gostom. In sicer jih bom predstavila, prepričana sem, da jih večino poznate, ampak vseeno. Boris Lezjak iz Maribora, profesor in publicist. Andrej Pavlišič, raziskovalec in publicist. Vlasta Jarošič, raziskovalka z Mirovnega inštituta. Gospod Zoran Petrovič iz Sindikata policistov Slovenije. Tisti, ki ste dobili vabilo, predvsem na začetku bi rada na napako opozorila, ki sem jo zagrešila, in sicer napačen sindikat je bil zapisan, tako da opozarjam, ne, Sindikat policistov Slovenije je pravilno. Goran Lukič, Zveze svobodnih sindikatov Slovenije in pa Siniša Gračič, novinar. Dobrodošli in najlepša hvala, ker ste se odzvali današnjemu vabilu. Torej, zakaj gre? Slovenija doživlja spontane proteste po vsej državi, seveda to niso prvi spontani protesti, so pa zagotovo prvi protesti, ki se dogajajo po, lahko bi rekli, večini večjih mest v Sloveniji in so z tega vidika gre za nekoliko posebno situacijo. In danes bi poskušali ta pogovor razdeliti na štiri sklope. Na začetku bi se pogovarjali o vzrokih. Torej, zakaj sogovorniki menijo, da je do protestov prišlo. Potem o okoliščinah protestov, torej stvari, ki so se dogajale na samih protestih in o katerih še danes ni morda nekega konsenza in še vedno ugotavljamo, kaj se dejansko zgodilo. V nekaterih pogledih seveda, v mnogih je to že jasno. V tretjem sklopu bi se pogovarjali o odzivih oblasti na proteste in poskušali predvsem razumeti, ali oblasti proteste razumejo, ali jih želijo razumeti sploh in če jih ne razumejo, in če jih razumejo, zakaj potem odzivi so takšni, kot so. In potem četrti sklop pa bi bil obeti oziroma razmišljanje o tem, kaj se daj sledi. Se bodo protesti nadaljevali, kam se bodo iztekli, v katero smer jih bo potegnil tok časa in kaj lahko od njih pričakujemo. Kako bodo artikulirani, ali se lahko iz njih razvije kakršnakoli alternativa, v kateri vse več ljudi danes razmišlja in si je želi. Pa bi kar začeli z Borisom in sicer z Mariborom, prihajaš iz Maribora, tam se je vse skupaj tudi začelo. Zdaj, različni analitiki že analizirajo seveda, kaj so razlogi za proteste v Mariboru, govorijo o kombinaciji slabega in socialnega in ekonomskega položaja mesta in njegovih prebivalcev in pa predvsem spoznanje prebivalcev o korumpiranosti lokalnih oblasti, zlasti župana. Radarji seveda naj bi bili samo sprožile. Boris, kako komentiraš to, kako vzroke za proteste v Mariboru razumeš ti? Ja, lep pozdrav in hvala tole dedule, hvala za povabilo. No, ta razlaga, da za temi protesti stoji nek socialno-ekonomski sprožilec, ne, se pravi nakopičeno nezadovoljstvo je zelo popularno. Jaz nisem čisto prepričan, da drži. Ne. Če to res drži, potem so se tako rekoč ti protesti morali nujno začeti po neki socialni nujnosti v Mariboru. Meni se pa vendarle zdi, ne, da če bi to držalo, potem bi v tem primeru na nek način morali razložiti, zakaj v Mariboru ni dobenih parol, ki bi bile
parole, ne? Dobro, so, ampak relativno v manjšini, ki bile dejansko socialne parole, se pravi parole, ki bi govorili o tem, da Maribor reši brez problem brezposelnosti, parole o tem, da potrebujemo nova delovna mesta in tako dalje. Mislim, da je Mariboru prišlo do ene zanimive kombinacije teh vzrokov. V tori vrsti je absolutno bil poglavitni vzrok spostavljanja radarskega sistema v mestu, ki je na nek način postavila piko na i na siceršnje nezadovoljstvo občana v zvezi z vsakodnevnimi indici, da se seveda na mariborski občini dogaja korupcija, in sicer na način, ki je bil neposreden. Ne? Do tistega trenutka so občani, ne glede na to, da so vedeli, da obstaja tukaj približno teh 10 ne, kazenskih ovadb proti županu, percepirali korupcijo kot nekaj, kar se njih ne tiče. Ne? Čeprav se je vsako koruptivno dejanje med temi seveda njih še kako tikalo in jih zadevalo, a spostavitev radarja pa pomenila neko neposredno grožnjo njihovim žepom. Ne? In ta grožnja se je začela uresničevati na ta način, da je dejansko ne, v nekaj tednih prišlo do približno 25 tisoč glob, ki naj bi bile sprocesirane, kar je seveda fantastično velika številka. Po drugi strani je seveda na topčani visel ta Damoklejev meč, da se bo to dogajalo, dokler seveda to je pogodba tega javno-zasebnega partnerstva ne bo realizirana, v njej piše seveda, da je ta pogodba težka 30 milijonov evrov in da se še potem na nek način podaljšuje in da seveda, kot veste, 92% vseh teh glob gre dejansko temu zasebnemu partnerju v žep. To je njegov, tako rekoč, dobiček. Ne? Se pravi, ta grožnja, da bo Mariborčane nekdo ubiral do višine 30 milijonov evrov in tako dalje, ta vsakodnevna, permanentna grožnja je bila po eni strani tista, ki je ta revolt povzročila, sprej vzroki so po eni strani bolj banalni, seveda se na to potem lepijo tudi te socialne težje, relativno težje socialne ekonomske okoliščine Maribora, velika brezposelnost, Maribor je 17% brezposelnih, ampak mislim, da so bili vzroki, kot rečeno, relativno banalni. A drug velik vzrok, da je do tega prišlo, je pa seveda narava organiziranja teh protestov. Ne? Vi veste, da so se ti protesti začeli na ta način, da so se začeli strani anonimne skupine na Facebooku in ta anonimnost in struktura organizacije teh protestov po moje bistvena za razumevanje tega, da so ti protesti res bili tako zelo uspešni. Po eni strani so morali biti anonimni, kajti, če ne bi bili anonimni, ne, če bi imeli konkretno imena in priimke prepoznavne v obliki organizatorjev, bi se svižili, ker je nekako v naravi ne, te patologije slovenske politike, da sleherno podobno pobudo sesuje. Se pravi, predvsem strankarska politika v isti sapi, ko nekaj takega nastane, kompromitira vse sodelujoče. In ta anonimnost je omogočila pogoje nekompromitacije, pogoje, katerih ni moglo priti do diskreditacije. Po drugi strani, ne, jaz upam, da bo kdo to bolje analiziral, sam nisem dobro o tem, so seveda ti protesti, ki so začeli z nekim revoltom ali uporom proti radarskemu sistemu, ne, in kasneje prišli v zahtevo po odstopu mariborskega župana in to je njihova glavna agenda, pravzaprav še vedno, oziroma je zdaj agenda ta, da mora odstopiti mestni svet, so bili na nek način podkrepljeni z zanimivimi, jaz bi temu rekel, humornimi, populističnimi vložki. Ne? Na tem Facebook profilu je praktično vsak dan bilo zelo, zelo veliko humorja, zelo, zelo veliko grafike, ki je ljudi motivirala na način, da je predstavljala župana kot nekoga, ki je recimo temu intelektualno manj recimo temu inferioren, na neki način ga poskušala smešiti vse pletene, ne nazadnje tudi sam ta krosluli, ne, motorični slogan, gotov si, ne, nekaj, kar proizvaja te komične učinke,
In vse to, ne, vse te specialnosti, vse te specialne količine, mislim, da so po svoje pripomogli, da se je ta snežna kipa začela valiti. Zdaj, da ne bom predolg, bi prenehal. Hvala lepa. Kaj pa, če se preselimo na državno raven in razmišljamo o tem, kar je bilo veliko razmišljati, da so lahko vzroki protestov, občutek izigranosti strani politike, občutek ljudi, da so bili izrabljeni za interese posameznih partikularnih interesov politikov, korupcija kot neko splošno, neko splošen razlog nezadovoljstva na državni ravni, zaradi katerega so potem bile zahteve usmerjene zoper državno politiko, ne samo lokalno. Siniša, kako vidite vzroke? Jaz se za razliko od Borisa ne bi toliko kopiral na radar, jaz se mi zdi, da so vedno od teh nekih večjih dogodkih v zgodovini bili banalni dogodki, te, ki so bili sprožilci, pa ali kasnejših večjih dogodkov v revoluciji 68. v Parizu, kakor vem, je do teh študentskih protestov prišlo zaradi prepovedi obiska moških v nekem študentskem domu, da bi obiskovali ženski študentski dom. Ne? Se mi zdi, da je tukaj mogoče primerjava z radarji, mogoče bi bila lahko na mestu. Jaz na ulici, ko stojim pač ali v Mariboru ali v Ljubljani na protestu, meni je bil značilen moment, ko sem ravno v trenutku, ko je gorela občina v Mariboru, je ob meni stal, jaz sem se obračal vedno okolj to, ki izra mene, a so to res samo te neki kao nemerni protestniki. V Mariboru je v prvi vrsti, ko je mariborska občina gorela, bil cel Maribor, ne? Bili so družine, sprav v trenutku, ko se je to nasilje, ali kar rečemo, nasilje nad občino, zgradbo občine odvijalo, so stali čisto povprečni navadni Mariborčani. Ne? Niso v tistem trenutku, ko so notri bakle gorele, to ne pomeni, da so bili zdaj samo mladi, ne vem, te, ki so pripravljeni tu radikalni boj s policijo. Zraven mene je stal človek, ki, pač vem, zanimivo je pa tudi to, ko stojiš v prvi vrsti, smo kar vsi nekrat prijatelji, ne? Vsak te nagovori, mislim, da se prav taki lepi odnosi v času samega protesta odvijajo in tudi to je en manko v naši družbi, da več teh odnosov ni. Nagovorite čisto vsak, zdi se ti, kada se vsi poznamo, je velika razlika tukaj, tudi to je ful bolj prisotno v Mariboru kot v Ljubljani. No in pravi človek iz pekarskih dogodkov gleda v to občino, ki govori in vraša pač, a sem to sem se zboril, ne? In se mi zdi, da je res pač prvi trenutek, ko so te sanje, te neke neodvisne Slovenije, ki naj bi bila realizacija nekih nacionalnih teženj, bilo v bistvu sprememba gospodarskega sistema v različico nekega neoliberalnega kapitalizma, ob tem, da so nam skozi govorili o nekih različicah drugih nordijskih kapitalizmov. Tako da jaz pričakujem zdaj, da se bo v petek v Mariboru izkristaliziral, zdaj, gre to za širši socialni upor, ali je bilo to nek moment predvsem skoncentriran okoli nek Kanglerja, ker če v petek se izkaže, da bo manifestacija tako velika, kot so bile zdaj zadnje vstaje, če bodo še vedno prišli fanti v Mariboru, ki so pripravljeni streljati helikopter z ognjemetom, če bo še vedno ta naboj, ki je bil prisoten, se mi zdi, da bodo protesti tudi v manjših mestih postali večji. To je zelo zanimivo, ravno danes, ne? Na to se v bistvu nanaša to, kar ste povedali, da danes je bila napovedana četrta, ne? Mariborska vstaja, tako da pojasnimo, ne? Mogoče, če to ni še zasledil. Vlasta, kakšni so po tvojem razlogi protestov in ne samo to, zanima me tudi, kaj nam ti protesti povedo, če jih gledamo nazaj v kontekstu zgodovine teh zadnjih 20 let v Sloveniji, kako lahko potem razumemo njihovo naravo? Hvala. Lepo vas pozdravljam vse skupaj, znane, veliko znanih obrazov. Jaz sem že ocenila te proteste kot izrazito politične proteste oziroma kot nekaj, kar je ponovno odpiranje politike v Sloveniji po 20 letih. Pri tem ostajam, glede na to tudi, kar se dogaja post festum. Mislim, da je tisto, kar je ključno, kar se je zgodilo, je to, da dejstvo, da je zadeva izbruhnila na eni točki in lokalno, izjemno pomembno in da se je lahko v trenutku manifestirala kot obča zahteva, da je to geslo postalo simbol, ki ga je povzela cela Slovenija. In pa hkrati se mi zdi ključno tudi to, ta izrazito narativna struktura zahteve, ki se govori kot stavek, ne,
gre za to, da gre za ljudi, ki zahtevajo, da župan občine Maribor odstopi. Ne? Potem se lahko doda vejca, ljudi, ki zahtevajo, da in se doda naslednja zahteva in zahtevajo, da. Skratka, ne gre za eno, popolnoma jasno je, da za tem geslom gotov vsi, za katerim se skriva ta navidec samo ena zelo koncentrirana narativna zahteva, odpre pravzaprav vse ostale možne politične zahteve in tudi seveda socialne, ki se lahko pojavijo. To bi rekla za začetek. Če pa bi hotela govoriti o nekih vzrokih v kontekstu zadnjih 20 let, o nekem dogajanju, ki je povezano s tem, kar se je zgodilo, rekla sem tudi, da ne gre več za nobene parcialne zahteve, s katerimi smo imeli opravka, ampak da gre za eno samo občo zahtevo, ki se nanaša na ves ta kontekst. Potem bi zelo nakratko ocenila, da so se ljudje zavedli tega, da gre za 20 let izgubljenih priložnosti, skratka, da imajo za samo 20 let izgubljenih priložnosti. Tudi te dikcije, ki govorijo o demontirani ali pa ugrabljeni državi, mislim, da v Zagorju so tudi prižigali sveče v spomin umrli državi, kažejo pravzaprav na to, da je konec nekega obdobja, v katerem je bilo mogoče na osnovi neke dediščine 80-ih let novo nastale države in izjemnih priložnosti, s katerimi je ta država takrat bila soočena, zdaj po 20-ih letih zaključiti, da več ni mogoče se samo zaslepljevati z nacionalizmom in občutkom slovenske več vrednosti, se biti po prsih mi Slovenci, ne glede na levo in desno oblast, in verjeti hkrati, skratka, ustvari ta ščit pred realnostjo, da že zaradi tega, ker smo Slovenci in ker imamo svojo državo, ne mora iti dobro in če bomo prišli v Evropo, pa še posebej. Mislim, da se je to obdobje končalo in da se je popolnoma jasno pokazalo, da v razvojnem smislu ni bilo v Sloveniji narejenega tako rekoč ničesar, da se je zgodil propad javnega dobra, bi lahko rekla, infrastrukture, da se je pojavila korupcija, da je obstala dlje časa korupcija, s katero se ni noben hotel ukvarjati, klientelizem in tako naprej. Skratka, da je obstajala slepa politika proti priseljevanju, demografska politika, recimo Slovenija zaprla vrata 100 tisočem možnih migrantov iz bivše Jugoslavije, takrat, ko se je tam zgodila vojna. In skratka, da gre za neko to grozno, strašno spoznanje, ki je končno in zato smo si mi vsi tako vdahnili izrečeno. Ker nam je zdaj nenehno tlelo, ne vsi smo se pogovarjali, po kotih smo se pogovarjali, ljudje so rekli, pa sej se več ne da tako naprej, pa treba je nekaj narediti, pa kaj bomo naredili. In zdaj pa izrečeno, ampak to, kar je izrečeno, ni seveda nič pozitivnega. Izrečen je globok padec v realnost. Mislim, da je to tisto, kar je ključno pri teh protestih. Hvala. Gal Kiran je v delu navedel kot vzroke za proteste slab socialni položaj mladih, naraščajočo stopnjo revščine, izkoriščanje, privatizacijo storitev, rušenje kolektivnih pogodb, varčevalne politike in tako naprej. Skratka, gre za vzroke, ki so nekako po naravi pretežno socialni, ali pa so vendarle politični. Kakšno je tvoje mnenje, Andrej? Jaz glede vzrokov moč ne bi ponavljal tega, kar je bilo že rečeno, tudi kar je vlasta, se strinjam s tem, kar je vlasta s tem koordinatami, ki jih je postavila. Dodal bi moč samo to, da res je, da so vsi te dogodki, o katerih beremo, poslušamo, da jih sodelujemo v zadnjih tednih, nekaj novega za vse nas. To pa ne pomeni, da so tudi kakorkoli presenetljivi in da moramo zdaj v hipu priti na dan z nekimi novimi analizami družbe, ki naj nam povedo, kaj se je vendarle zgodilo. Vsem nam je namreč dolgo jasno, da politično-ekonomske elite, tako pri nas, kot marsikje, druge po Evropi vodijo politiko opustošanja družbe. Na konkretne posledice te politike zategovanja pasov že leta opozarjajo mnogi aktivisti, raziskovalci, novinarji in predvsem tisti, ki so in smo njene žrtve. In ena stvar je, če oblast, ki to devastacijo vodi, in sredi nje vlada skuša vsem usiliti razlago, kot da gre pri široki mobilizaciji ljudi, kakršni smo priča,
teh dneh za nekaj izjemnega in nepričakovanega. Nekaj, kar lahko razložimo edino z delovanjem temnih sil iz ozadja in z njihovimi zarotami. Nekaj drugega pa je, če to razlago sprejmemo mi, tudi sami, in jih in jo hote ali ne hote tudi sami perpetuiramo. O vzrokih je mogoče dovolj, da samo omenimo, da celo naslovnice vseh naših časopisov so že mesece polne zelo nazornih zgodb. Lačni otroci v šolah, dijaki, ki nimajo denarja za prvo za šole in tako naprej. Tako da naša naloga mogoče na tem mestu danes ni v tem, da razglabljamo še več v teh vzrokih, ampak zato, da se vprašamo, kako jih bomo odpravili. Zdaj, glede tega, ali so zahteve socialne ali morda tudi politične narave. Jaz nočem biti grob, ampak mogoče to vprašanje rahlo, se mi zdi rahlo podcenjujoče do vseh, ki so na ulicah. Spomnimo se samo, kaj so zelo pogosti slogani na teh ulicah. Ne bomo plačali vaše krize. Nihče nas ne predstavlja. Ne diskriminiramo, vsi ste gotovi. Denar ljudem, ne pa bankam. Izbrišite elite, ne ljudi. Kaj to ni jasno? Seveda ljudje artikulirajo stališča na ulicah v zvezi s temeljnimi socialnimi in političnimi vprašanji. Seveda jih. Pika. In izpostavil bi v bistvu na tem mestu še fenomen, ki se v zadnjih dneh v bistvu nekako pridobiva na moči. In to je ta nek svojevrstni teror zahtev, skratka, kaj pa ti ljudje na ulicah sploh hočejo. Kdo so ti ljudje in tako naprej. In če v tem, kar se dogaja v Sloveniji, v teh dneh uspemo prepoznati zgolj proces formuliranja zahtev in pri tem vlečemo z omare neke zaprašene modele civilne družbe izpred 25 let, to več pove o revnosti naše lastne politične imaginacije in analize, kot o tem, kaj se v tej družbi danes v resnici dogaja. Na ulicah se v teh dneh dogaja politika, neka nova, uživa. Val splošnega ljudskega nezadovoljstva, ki ga sodeč po javnomnenjskih raziskavah mimo grede podpira velika večina javnosti, je precej več kot zgolj formuliranje zahtev. Najprej je to praksa artikulacije jeza, besa in absolutnega zavračanja ne samo konkretne politike za trgovanje pasov, ampak tudi celotne obstoječe družbene ureditve s privilegiranim političnim razredom vred. To je enostavno dejstvo, ki je zapisano na vseh transparentih, plakatih, zapisano na številne načine, v številnih dialektih, na številnih Facebook straneh, v številnih tweetih. To je enostavno dejstvo moramo sprejeti, ne pa zanikati ali omalovaževati. In to je tisti živi in produktivni del tega upora. To je tisti del tega upora, ki vsem nam odpira pot v neko mogoče bolj pozitivno prihodnost. To je tisti in to je takšen je zato, ker temelji na artikulaciji realnih pogojev življenja resničnih ljudi in na njihovih realnih potrebah. In k temu, na tem mestu treba dodati, da so svoj delež, k temu, da se tega lahko zavemo in od tega zadeva, če resno razpravljamo, so svoj delež doprinesle tudi razne spontane in kolektivne transgresije na protestih. In ko sedaj marsikdo poziva k množenju zahtev v neskončnost, k množenju iniciativ, se je potrebno zavedati, da tukaj hitro lahko pomeni, da pozabimo tisto eno, in osrednjo zahtevo, ki je na vsakem protestu, vsakem mestu, na vsakem koraku, v vsakem dialektu, vedno znova zelo jasno zartikulirana, če tudi ne čisto natančno z istimi besedami. In ta zahteva je konec politike vrčevalnih ukrepov takoj. Tako da to bi zaenkrat povedal. Hvala lepa. Še Goran, tebi bi prosila za tvoj pogled na vzroke prihajajo sindikata. Lahko poveš več? Postavil se v položaj osebe, ki ponavlja zdaj te besede, ki so bile nazadnje izrečene. Ja, dogaja se to, da ljudje konkretno na ulici zavračajo politiko za trgovanja pasov, karkoli že to konkretno pomeni, pa to pomeni zelo, zelo veliko stvari. In mi se s tem, recimo na sindikatih, pa tudi ne samo na sindikatih, zagotovo drugi se to zelo jasno vidi. Žalostna stvar je seveda, da v tem trenutku politika kot sama kako ona interpretira potem te demonstracije, tako da se potem obmetava z raznimi paranoičnimi blodnjami v smislu, kdo je ta stvici za zadja, bodi se, da potem skriva svojo lastno nesposobnost razreševanja te situacije s tem, da ima sebi lasten jezik, ki ga na meni ne razume, oziroma, ki ima potem zelo negativne učinke tudi na samo populacijo, recimo jezik bonitetnih agencij, jezik strukturnih reform. Skratka, recimo konkretni primer, v zadnjih par dneh sem pač
tudi po tem, kar delam, jutri moram prebrati dosti teh strateških dokumentov iz Evropske komisije, ki jih v Sloveniji tako pridno prevajajo. In v času, ko imamo v Sloveniji na ulicah ljudje, ki kričijo, da so neki otroci lačni, imamo v naših rokah dokumente, ki govorijo o fleksibilizaciji trga dela, o deregulaciji javnih storitev, o konkurenčnosti, o fleksibilnosti. Skratka, ta prepad med diskurzom politike, ki jo pač nekako prevaja kot neka PR enota samih teh pajacov, recimo iz Brusla, je tako velik do ulice, da je res je boleče, da je zelo jasno vidno. In mislim, da v tem trenutku je, bi se tudi sam nekako strinjal, da v tem trenutku ni taka, recimo, totalitarna, nujna potreba potem, da se nujno zdaje, daje zahteve. Zaradi tega, v tem trenutku je zelo jasno, je že sama zahteva ta, da se ljudje na ulici in da ugotavljajo situacijo, kako se recimo ti si mi še rekel, prej neznane osebe skupaj ugotavljajo, da so skupaj v tem se počuli raz odreku. In to je ta stvar, ki je zdaj povezovana in iz te treba izhajati. Zasad na terenu oblikuje neka nova solidarnost. Mislim, da to je tist moment, iz katerega bomo zdaj izhajati. Nažalost, ko pa gledam, recimo zdaj čist zadnji primer spoštovanja ali pa tudi ne poslanec, vodja poslanske skupine SDS, danes, kako se recimo odzval na proteste. Napisal je, da so to iste osebe, ki so sprožile to debato oziroma to afero o Patriji, afero na drugih podkupovanjih. In tukaj je največja nevarnost, zdaj v tem trenutku, da v bistvu, da se pravno v dnevniku, bilo nekaj časa nazaj, na veliko napisan naslov, ukradli so država, zdaj pa še proteste. Zdaj je velika nevarnost, da bodo v bistvu ukradli transparente politične strukture in ne bodo sebi v prid uporabljali. Češ, recimo primer, Janša govori kar nekak o pravičnosti, o svobodi, hkrati pa da nov politični program, ki je program druge republike. In to je tisto najbolj nevarno tem, da se v bistvu ugrabljajo glasovi ulice in prevajajo ta diskurs politike, da se potem obračunava to v parlamentu oziroma preko medijev. Tako da tukaj je mogoče en tak moment, ampak bi zdaj optimistično v tej točki zaključil, zagotovo ta spontanost v tem trenutku je nekaj izjemno pozitivnega, nekaj, kar tudi, recimo z naše strani, v sami sindikalni strukturi, nam daje neko upanje, ker to moram povedati, kaj se je zadnjih par letih dogajalo. Bolj ko je pritiskala kriza na ljudi, bolj ko je pritiskala kriza na delavce, bolj so se enkratnice usločile in vse bolj so tiho bili ljudje. In se, v bistvu potem seveda prihaja na nas vprašanje, ja, kaj ste pa sindikati delali. Vse manj ljudi v bistvu se je upalo izpostaviti, se je upalo sploh iti do inšpektorata, tudi še bolj anonimno. In v bistvu, kaj se pa zdaj dogaja, si ne vse vete, kaj dan zelo Gorenju, bom povedal recimo še en konkretni primer. Skupina 50 migrantov danes je ostavila proizvodnje v enem izmed podjetij in dobljani spontano. To recimo nazaj kakšnih, ne vem, leto, dve, ne bi kdo upal reči. Danes so ostali vse pri vas mamo, pač ni bilo plače, dosti. In to je tista stvar, ko v bistvu v tej fazi tega trenutka zdaj, na podlagi te solidarnosti, ko ljudje vidijo, da res nekaj treba narediti, se tudi opolnomočijo. In to vidimo tudi na sindikatih, da je potem na koncu konca tudi ljudje prihajajo, se skupaj rešujejo problemi in od naprej pač treba delati. Kar se tiče pa zahtev, kot sem rekel, ne pustimo se zavesti. Zoran, vi prihajate iz policijskega sindikata. Kako policisti vidite razloge protestov? Ja, policisti smo tudi te del družbe in nekako, kako se pogovarjamo s kolegi, absolutno podpirajo mirne proteste, mirno izražanje svojega nestrinjanja in kot včeraj razmišljal, je prišel čas, da se po 22 letih očitno je morala zgoditi ta rekapitulacija tega, kar smo imeli, pa kar smo dosegli in kam smo prišli po tem času, ko smo se nekako osamosvojili in mnogi teh kolegov policistov, ki danes varujejo določena poslopja, določene objekte in pa neka varujejo življenja in ljudi, so tisti, ki so pred 22 leti ponavno gledano z puško v rokah branili in so ustvarili to državo. Jaz mislim, da je šlo tukaj v Sloveniji za skupne točke, ki so pod površjem povezovale vsa ta slovenska mesta
Je pa eden izmed vzrokov, če dodajam, zakaj se je ravno to zgodilo v Mariboru, ta temperament. Temperament, ki je bistveno drugačen in Štajerci, Mariborčani so bistveno manj, bom rekel, pripravljeni prenašati in bistveno hitreje pride do reakcije in tisti radarji so bili potem tista pika na i in vse te skrite točke, ki so bdele pod površjem, so naenkrat povezali vsa ta mesta, kot se je slišalo, ne, so naenkrat postali Ljubljančani ponosni na Mariborčane. To je tudi en svojvrsten fenomen, enostavno zato, ker so pač pokazali, da imajo po domače povedano jajca. Priti na ulice in tudi točno ta krivljenje hrbtenice, kot je kolega prej povedal, zategovanje pasu, brisanje srednjega razreda, je pok naravno v Mariboru. Ravno zaradi tega momenta, ker so rekli dovolj je. In mislim, da smo tukaj zdaj prišli tisto fazo, ko smo dosegli stopnjo, torej kot družba, iti na ulice, protestirati, manifestirati svoje nezadovoljstvo, ne pa v tistih kotičkih ali pa kje za šankom izražati neko svoje nestrinjanje in potem po tisti popiti pijači se nič več ne zgodi. Tukaj mislim, da je potem ta val zajel praktično vse v Slovenijo in kakorkoli že, jaz mislim, da je zelo resno opozorilo politiki, jaz iz vidika sindikata gledam to, kar se tiče spoštovanja socialnega dialoga in socialnih partnerjev, da tako več ne bo šlo naprej. To je v tem delu, je pa tukaj moja vloga precej težka. Po eni strani so, da policisti absolutno podpiramo takšne proteste, tudi jaz osebno sem sodeloval tako v Mariboru v znak podpore protestnikom, kot tudi kolegom, ki so v tem času nastavljali svoje hrbte, izpostavljali svoje življenje in zdravje, vse zato, da bi približno ti protesti potekali v nekih normalnih in, bom rekel, relativno varnih okoliščinah. Ne zastopam pa tukaj institucije policije, ker tudi to nisem kompetenten, prihajam iz sindikata policistov, ki je tudi na vrste civilna iniciativa, civilno združenje in pa seveda pravna oseba zasebnega prava, ki nekako lastno izraža svoje mnenja in svoje stališča. Ne? In jaz mislim, da na nek način je pravilno in pravično, da se je to zgodilo, da smo udejalni prvič tiste določbe Ustave Republike Slovenije, ki govori o svobodnem združevanju, svobodnem in mirnem izraženju svojih mnenj in absolutno sem zadovoljen, da je do tega prišlo. Žal pa v tistem drugem delu pa ne morem biti zadovoljen naravno za tega, ker zastopam tudi, oziroma sedim tukaj v imenu 89 poškodovanih kolegov, ki so utrpeli telesne poškodbe, več od teh je bilo pa tudi huje telesno poškodovani in definitivno jaz mislim, da to ni tisto pozitivno sporočilo in ti tako nasilni izgredi bi se mi zdijo, da so malo ukradli pa odnesli tisto pozitivno sporočilo, s katero se tudi mi absolutno strinjamo. Hvala. Hvala lepa. Boris, eno vprašanje in sicer nabor obrazov, ki se je pojavil na teh panojih, se je začel z županom Kanglerjem, nato se je nadaljeval z Janšo Gornakom, nato s Turkom, Rončevičem in nazadnje se je celo na plakatih znašla Štrukelj in pa Semolič, torej sindikalna predstavnika. Kako to razlagaš? Mislim, da bi bil potreben kakšen psiholog, da to razloži. Ja, ne. Pač, to samo priča o tem, da je bil ta slogan, pa ne samo slogan, gotov vsi, ampak seveda naboj teh protestov, pospešnost teh protestov, nekaj, kar je druge kraje v Sloveniji motiviralo, da poskušajo pravzaprav z istim sloganom. Ne? Če že prvi bil tako uspešen, postavili na isti slogan. Jaz mislim, da tukaj kakšne posebne posebe zanimivih ozadij v tej zgodbi ni, razen, kot rečeno, psihologije, ki bi jo kdo navedel, se pravi psihološke teorije, ki bi jo kdo pač tukaj navedel kot tisto, ki bo razložila to. Ampak kar se mi zdi zanimivo, je to, kar je ravno kar rekel kolega z sindikata policistov, da se je ta tako na mariborska staja, pa val teh protestov začel v Mariboru, ker smo Mariborčani temperamentni. Tako kot sem prej poskušal biti zelo previden za tezo, ne, da morda
da je malo preveč preprosto reči, da je za temi protesti mariborska specifika ekonomskega in socialnega stanja, se mi zdi morda vendar pretirano reči, da je za tem specifika mariborskega temperamenta ali pa temperamentalne ekonomije, kako naj temu rečem, oziroma dejstvo, da imamo mi več jajc, kot je rekel, kot prestali del Slovenije. To so neki stereotipi, ki se zaenkrat niso iskali, mislim, niso potrdili, ne? Mislim, da se niso potrdili. Ne nazadnje, če bi to držala, popolnoma držala, potem je treba jasno pokazati in dokazati, zakaj so tudi ljubljanski protesti bili relativno zelo, zelo množični. Ne? Drži, da so, da mariborski še vedno nekako vodijo, glede na velikost mesta, vizavi Ljubljani, ki ne na velikost Ljubljane, ampak absolutno daleč od tega, da bi bili ljubljanski, pač in drugi malo številni. Ne? Mislim, da so to ene posplošitve, ki se zaenkrat še niso povsem dokazali. Ne? Tako da zdaj, pa še to bi rekel, ne, na to vprašanje, zakaj je bil ta slogan gotov si tako zelo uspešen, da ga zdaj pravzaprav pripisujejo slehernemu politiku, ki se ga želi odstaviti, pa ne samo politiku. Jaz vidim seveda neko mejo, ne, tega, teh aklamacij, po gotov si. Ne, namreč ena meja seveda v tem, da lahko to aklamacijo, gotov si, ponavljamo nedogled za vsakogar, ki nam ne paša. Ne? In na ta način, na nek način zbujamo nezaupanje v politiko kot takšno. Ne? Tudi v tisti del politike, ki mogoče si tega ne zasluži. To je en vidik. Ne? Drugi vidik je pa seveda čisto, kako ne rečem, programsko-sistemske narave. Ne? Mislim, lahko je seveda vzklikati gotov si, ne? Za cel politično razred, ne? Ampak problem je seveda določiti tiste in začeti določati tiste, ki niso gotovi. Ne? Prišel bo čas, že, mislim, da je že prišel čas, ko bo treba določiti, kdo ni gotov. Ne? A dokler sklikamo gotov si, ne? Stvari izgleda nekako ne? Samo motivirajoče, ampak seveda tudi to sklikanje ima neko svojo mejo. Zdaj, s tem nekako tudi bi prišli v drugi del, če bi se želel še to med vami odzvati, eden na drugega v zvezi z vzroki, pa še kaj niste povedali, je zdaj priložnost, da bi šli potem naprej na same proteste in okoličine protestov. Prosim. Jaz ne ugovarjam kolegu, pač bi smo tudi svoje razlage, bil sem na enem in na drugem protestu in se je definitivno čutila razlika med nabojem v Ljubljani in nabojem v Mariboru. To lahko je vsak, ki je bil tam, lahko začutil to vzdušje v enem in drugem kraju. Je pa zanimivo, ne? Gotov si v bistvu ni niti nekaj avtentičnega, kar bi tukaj nastalo v Maribor, ampak ki se spomnim, je ravno pred več kot desetletjem ta slogan Gotov je bil v Srbiji. Ne? In samo prevedli so ga v štajerščino oziroma tam z fejem dodali, ne? Kar je pač značilno za tisti del, odkoder Erdogan prihaja in je njemu bilo prirejeno sporočilo. Koliko se jaz spomnim, je bil ta slogan uporabljen proti Miloševiću, mislim, da je bila ena organizacija Odpor, kako se je rekla. Ne? Tako da od tam smo mi to zadevo nekako uvozili tisti, ki so seveda te proteste. Je pa dvostavčna oziroma eno dvobesedno sporočilo, ki je dosti jasno, dosti transparentno in se lahko potem v bistvu manifestira to nezadovoljstvo. Nezadovoljstvo, tako kot ste rekli, ne, koga je vse treba pod navednicami odstaviti, mu sporočiti, da je nekako na neki točki zaključil. Ne. To je to. Ja, uram, prosim. Jaz se spomnim, tudi meni je bil zelo zanimiv ta plakat, ko je bil gor. Kaže, Semolič, prodal si se Janši, tako ne, mislim, da to je bilo v Kranju, ko je bil ta ogromen plakat. Meni je zanimivo, recimo, da tudi na vse zadnje del teh protestov, seveda je potem tudi, oziroma prezentacija teh protestov je tudi odvisna od medijske prezentacije. In vsaj del komercialnih medijev je seveda pač z velika senzacije potem to pogledalo, predvsem vizualne. Recimo primer, samo nazaj pred temi protesti, 17. novembra, ko so bili protesti, je bilo zelo mirno, zdušje, dostojno bilo vse skupaj,
ampak ko si pogledal po 24, je pa bila čez celo stran petarda, ki je tam gorela in pač je seveda ljudje so pač videli ta eksces, ki je bil takrat narejen. In seveda je potem vprašanje tudi to, potem ko je bilo v Kranju narejeno, ja, ta velik plakat, ki je bil, ja, Semolič, Janša, Štrukl in tako naprej, in je bilo zelo zanimivo brati v kontekst tega. Ampak če pa to obrnem, pa se spet potem lahko na žalost obrnem v isti kontekst, da potem spet lahko potem ugrabijo potem to interpretacijo določene strukture. Kaj imamo recimo danes? Danes imamo zahtevo podanskega sveta, vsaj dela, mislim, da 8 podanskih svetnikov podanskega sveta RTV, po v bistvu reinterpretaciji protesta. Potem, da v bistvu hoče sklicati izredno vse RTV-ja, potem, da bo je pač žuga, kako naj se poroča o protestu. In to je najbolj nevarno. V bistvu oni hočejo celo, tako dalje so šli v svojih zahtevah, da priporočajo RTV-ju, s kom naj se pogovarja o protestih. In to pa je seveda spet nevarno stvar, ki se potem spet nazaj obrne. Na vlogo medijev se bomo še vrnili. Boris? Samo dve, da ne bom preveč težen, dva stavka replike kolegu Petroviču. Jaz mislim, da ta empirična izkušnja, na katero se sklicujem, pravi, da je bil naboj mariborskih protestov bistveno bolj eksploziven kot tistih v Ljubljani, da to dokazuje, ne? Nakazuje, da gre za lokalni temperament, spet ni prepričljiv. Ne? Mislim, ni dovolj velike metodološke striktnosti, ne? Ker če bi to bilo res, potem bodo so bili vsi protesti v Mariboru za naprej in nazaj, takšni, da so vedno bili bolj temperamentalni kot protesti v Ljubljani, to bi že bistveno naprej opazili, ne? Pa tega nikoli nismo. Ne? Morda ta naboj, ki ga govori, ne? Izvira z nekega drugega razloga. Ne? Mogoče je ta naboj preprosto tukaj v Mariboru zato, ker je agenda protestov v Mariboru zelo zložena in je zelo striktna in je usmerjena in fokusirana samo na župana. Medtem, ko agenda teh ljubljanskih protestov seveda ni bila takšna. Ne? Se pravi, mariborski protesti so bili izrazito protižupanski. Ljubljanski protesti seveda niso bili protižupanski, mislim, da včeraj nekaj dni nazaj je nekdo jim poskušal imeti protižupanski protesti v Ljubljani in prišlo manj kot 100 ljudi. Ne? Se pravi, mogoče ta narava protesta, ne? Fokus tisti, pa seveda nek gnev do župana takšnega, ki prinese ta naboj, ne pa ta ekonomija temperamentalna, ne značajska ekonomija. Če gremo še malo bolj na te splošne proteste, torej te, ki so se dogajali po več mestih v Sloveniji, Andrej, če jih primerjaš s prejšnjimi izkušnjami, recimo protesti pred leti proti NATO in še kaj kasneje, kakšne razlike med tem, kako so se ti odvijali in tisti prej? Je kaj novega pri teh, ki jih vidimo zdaj? Preden odgovorim na to vprašanje, bi samo mogoče apeliramo vse, da pač govorimo o resnih stvarih, o politiki in o pač družbi. In jaz ne mislim, da so pač koncepti iz neke orodjarne seksizma ali pa mačizma primerni za to, da se pogovarjamo resno o teh stvarih. Tako da če prosim brez kakšnih jajc in podobnih pač ne konceptov prihodnje. Zdaj pa na vprašanje. Seveda, pač živimo pač sred družbe, ki tudi v zadnjih, ne vem, v bistvu je kar bogata z različnimi oblikami političnega delovanja, tudi v zadnjih 10 letih, ne na zadnje. Tako da in res je, da pač obstaja razlike med zadnjimi dnevi in tem, na kar smo sicer navajeni. O razlogih teh razlik smo povedali prej nekaj. Tako da te razlike so seveda jasne, vsem popolnoma nazorne. V prvi meri gre za geografsko in organizacijsko decentraliziranost, neka nehierarhičnost in torej avtentičnost protestov, se jih ne usmeri nobena formalna ali neformalna organizacija. Celo zgodilo se je nekaj fenomenalnega in to je nekaj izum nove politične govorice, ker tudi ni za odmet in to je pač tudi en nivo, na katerem potrebno razumeti vse te slogane, gotov si, fertik si, ega, konce in tako naprej. Ker pač se v tem manifestira tudi pač neka blazno politična gesta pač ljudi, narodnovanih ljudi, da se tudi sami vzamejo mandat, da sodelujo v politični razpravi. Ne smemo spregledati niti vztrajnosti, protestov v nekaterih mestih bodo sedaj na ulicah že tretjič ali so četrtič v dveh tednih. Tako da temeljna razlika
je v bistvu vsi onosto ponavljam. Pač ti protesti imajo resnično množičen, autentičen, vključujoč in s tem nagoteli karakter. To pa seveda zato, ker so iskren izraz splošne krize, splošnega vala nezadovoljstva, v katero so nas potisani. In ta karakter, ta nek nov karakter, pač na drugi strani se v situacijah protesta kaže v vseh teh trenutkih solidarnosti, tovarištva, o katerih govor Siniša, na tej neki zavesti, moči, ki izhaja iz tega zavedanja, biti skupaj v nekem boju za nekaj, ki lahko sproducira toliko energije na ulici, da lahko ta zbrana energija je tolikšna, da bi lahko premikala kamne, figurativno mišljeno seveda. Tako da, seveda, ko imamo 500 ljudi v nekem momentu v Ravnah na Koroškem, 50 ljudi v Bohinjski Bistrici, imamo 300 ljudi v Krškem, Brežicah, etc. 2000 v Murski Soboti. 3000 v Murski Soboti in tako naprej in tako naprej, seveda obstaja razlike. Ne? In seveda pomembno je prepoznavati razlike med različnimi političnimi fenomeni. To je ne zato, da bi sedaj vrednotili in hierarhizirali, kar je pogosto implicitno, ampak skakaj v skladu s tem, da bi sedaj hierarhizirali te proteste z nekaterimi drugimi, da bi sedaj ocenjevali, kateri so bili bolj ali manj primerni ali uspešni. Tako da moč in pomen, vsem očiten pomen, vsem jasen pomen te ustaje, ne zanika pomena drugih političnih aktivnosti v preteklosti. In seveda je razlika, če so demonstracije eno od orodij političnega boja skupine, ki si dolga leta prizadeva za priznanje in povrnitev krivic, kot je to v primeru izbrisanih. Seveda je drugače, če so v procesu raziskovanja lastnih pogojev življenja in dela za demonstracije odločijo migrantski delavci iz Bosne. In seveda je drugače, če se najširša urbana sredina mobilizira in javno postavi meje diskurzu in praksi domoljubja ter nacionalizma. Seveda je drugače, če študentska birokratska elita v skrbi za ohranitev lastnih privilegijev zbobna nakup tisoče študentov in dijakov in temu reče demonstracije. Seveda je drugače, če sindikalni voditelji naredijo vse, kar je v njihovi moči, da sredi vsem znane situacije v družbi na kongresnem trgu zberajo, kar se da malo delavcev. Kar dosti krat druži vse omenjene politične fenomene, je včasih le zunanja podoba, torej podoba demonstracije. In iz tega v tem ne bi smeli brati preveč. Tako da ampak za potrebe te diskusije lahko predlaga nekaj koordinat za razlikovanje med posameznimi tipi vsebino demonstracije. Recimo, nekatere demonstracije so resnično politične, druge bolj folklorne. Nekatere so v odnosu do oblasti antagonistične, druge skoraj incestuozne. Nekatere so samoorganizirane, druge so hierarhične. Nekatere so opolnomočujoče, druge pa civilizirajoče in do konec. Med prve bi recimo umestil tisto, čemu smo priča te dni in te tedne po celi Sloveniji, pa smo bili priča recimo 10 let nazaj v boju proti vstopu Slovenije v NATO in proti napadu na Irak in slovenskom sodelovanju v njem. Smo bili priča lanski zimi v gibanju 1500, v boju izbrisanih, v uporu v Gorenju pred 3 leti in danes, v stavki v Luki Koper lani poleti, v boju nevidnih delcev sveta in pri številnih drugih pobudah, ki so tudi šle na ulice, ampak se mi zdi, da pač tudi vse te izkušnje iz vseh teh let pač so zbrane tudi na teh ulicah, na katere se bomo odpravili jutri ali pa pojutrišnji. Hvala. Zdaj, nasilje je nekako zavzelo osrednji prostor tudi v medijih, čeprav kot so mnogi opozarjali, se ne bi smeli pogovarjati predvsem o tem, ker so pomembnejše teme za pogovor, primernejše kot so vzroki demonstracij, kaj lahko sedaj naredimo, kam naj se demonstracije usmerijo, ampak vseeno, dajmo nekaj minut posvetiti tem vprašanju in potem iti naprej. Vlasta, tebi bi vprašala, kako vidiš, ti si se z nasiljem veliko ukvarjala raziskovalno, kako vidiš to nasilje, do katerega je na teh demonstracijah prišlo, so tudi razlike med Mariborom in Ljubljano, kako je, torej razlogi, kako je bilo sprovocirano oziroma kako je do njega prišlo, kako ga vidiš ti? Predvsem mislim, da nasilje ni ključno pri teh protestih in to bom še enkrat povedala javno, ker mislim, da je pomembno, da to nenehno govorim,
ker se nam skozi zadnja vrata stalno prikrade to, da se je treba osredotočiti pri razpravi na nasilje. Kar seveda ne pomeni, da o nasilju naj ne govorimo, o nasilju je treba govoriti. In skušala bi zelo na kratko. Mislim, da obstajata dva načina, kako prekiniti situacije, ko se zdi, da se nahajamo v nekih samodejnih procesih. S tem merim na procese, ki nas na nek način obvladujejo, nam nadvladajo, ki se kažejo kot ekonomska nuja, kot kvazi politična nuja in v katere nas na nek način v zadnjih 20 let, bom rekla, potiska tudi način, kako se v Sloveniji razume nek koncept razvoja. Dva načina sta, kako prekiniti te navidez samodejne procese, ki se kažejo seveda kot, v katerih se zdi, kot da kot posamezniki smo v relaciji do njih kot nemočni. En način je politična organizacija, to pomeni en odgovor je politika. Politika lahko prekine to vrstne samodejne procese na ta način, da bodi si, če obstaja politika, se uporabi obstoječe institucije in se jih prekine z njimi. Če pa te institucije ne obstajajo ali pa ne funkcionirajo, potem je treba tak politični prostor ustvariti oziroma treba ustvariti vezi med ljudmi, ponovno politične vezi, da se lahko te procese samodejne prekine. In seveda je problem v tem, da to traja. Javni prostor ne nastane čez noč. Mi smo ga v 20 letih izgubili in to bi lahko bil šele začetek. To je en način. Drug način, ko pa to ne gre, je pa nasilje, ki je seveda lahko bodi si opozorilo na te samodejne procese kot izraz nemoči, kot izraz besa, ali pa je lahko tudi taktika in strategija nekaterih organiziranih skupin. Skratka, gre za to dvoje in jaz mislim, da tukaj obstaja izbira še vedno v Sloveniji. Skratka, nasilje ni nekaj, kar jaz mislim, da obstaja možnost vzpostavitve nekega javnega političnega prostora oziroma politike, ki bo spet na nek način začela funkcionirati med ljudmi. In zdaj, ko sem to povedala, bi rekla seveda, da gre za dva aspekta tega nasilja. Še en aspekt je na strani ljudstva, ne? To je to izguba nemoč, izguba kontrole, nemoč, oblast izgubljena, država izgubljena in tako naprej. Druga plat tega je pa seveda na strani tistih, ki se nahajajo na vrhovih državnih institucij in političnih strank, ki to državo vodijo, to je pa občutek izgube avtoritete oziroma dejanske izgube avtoritete. In obe sta seveda nevarni. Jaz ne vem, katera je bolj nevarna. Namreč ta druga se manifestira v tem, da pač oblast, ki izgubila avtoriteto in ki jo je izgubila dejansko, in to vidimo, bo se poskušala ohraniti na institucijah z silo. Zdaj, kakšno formo bo ta sila imela, je seveda vprašanje tega, kdaj, ali smo, a imamo opravka z oblastniki, ki so pripravljeni popustiti takrat, ko so soočeni s političnim pritiskom, ali pa so pripravljeni popustiti šele takrat, ko pride že do nasilja, ali pa sploh niso pripravljeni popustiti in bodo oni sami vršili nad prebivalci nasilje. Skratka, mislim, da gre za te scenarije pri vprašanju nasilja. Če lahko nadaljujemo še v zvezi z odzivom policije na nasilje, Zoran, vas bi vprašala, in sicer vtis v javnosti je, več kolikor je mogoče razbrati iz medijev, ker nismo bili vsi povsod prisotni, je, da je policija različno reagirala v primeru Maribora in potem v primeru Ljubljane, ki je bil že drugi incident, bi lahko rekli, oziroma kot da se je že nekaj naučila, ne, po Mariboru. Kako vi kot policisti vidite to stvar? Kaj nam lahko poveste o tem? O različni reakciji policije na proteste v Mariboru in v Ljubljani? Bistvo, ko spremljam kot nekako tudi opazovalec, kot državljan te stvari, se mi zdi, da bi to bila tu prvič nekako toliko množično uporabljena prisilna sredstva, torej govorimo o tistih prisilnih sredstvih, za katere ima policija seveda podlago, da jih uporabi. Če se spomnim prav iz 2010, ni bila niti ne v takem obsegu, pred parlamentom v bistvu je policija takrat precej strpno
ravnala na račun tega, seveda, da je prišlo tudi v tistem primeru do večjega števila poškodb policistov. Tukaj jaz mislim, da je pač odgovornost tistih, ki poveljuje te posebni policijski enoti, da pojasnijo tukaj. Mislim, tukaj niti ne na tem mestu in ne predstavljam policije kot inštitucije, lahko pa predstavljam policiste, torej tiste policiste, ki so tam varovali, ki so bili v tej situaciji, da so v nekem trenutku morali uporabiti tisto prisilo, ki je nekako ustavila ta trend, ki se je stopnjeval. Moram povedati, da tu se ni zgodilo to, da bi policija kar naenkrat in kar z ljubega miru uporabila ta prisilna sredstva. Sej tukaj v Ljubljani in v Mariboru sem opazil, v bistvu, da je nekako pol ure trajalo razbijanje, metanje teh zelo nevarnih pirotehničnih sredstev. V bistvu 20 minut, koliko sem spremljal, so se razbijale šipe na parlamentu oziroma na občini, metali so se že bakle, del notranjosti že gorel in šele takrat je potem nekako policija se v tistem delu bil neposredno tam v občini, v nekako, v bistvu, nekaj metrov stran od vsega tega dogajanja, je v prvem potezi je vse potisnila oziroma razgnala tisto množico in jaz sem zaključil potem nekako tisto miren del protestov, ki se tudi po tistih dogodkih, tudi po preletu helikoptera se je množica mirno šla, ampak nam rekel zamudil pod navednicami, mislim, po tisti del, ki se je potem zgodil spodaj niže, kjer so se ljudje potem zbrali. Jaz mislim, da objektivno lahko rečem, da kdor je nekako vsaj približno normalno reagiral v tistih okoliščinah, prišel izraziti tisto svoje nezadovoljstvo, ni bil ničesar deležen, jaz se pravim, jaz sem bil neposredno zraven pri vseh teh dogodkih in jaz se nisem počutil nekako ogroženega. Je pa večna dilema tukaj med policisti in tudi javno so povedali, tudi jaz sem javno povedal, da podpiramo te proteste, absolutno. In v tem delu se mora dati neko sporočilo, tudi tak način, zdaj, katerikoli vladi, nam je popolnoma vseeno, kajti kontinuiteta teh zadnjih 22 letih je pač pripeljala do te situacije, če ponazorim, pa ne z jajci, je ta juha se kuhala in v času te vlade je pač šlo čez. In to je to zdaj bistveno vprašanje, v katero pot gre potem družba naprej. Ali gre v pot neke nove politike, pa v bistvu streznitev teh obstoječe politike. Jaz mislim, da je v tej državi še vseeno dovolj inštrumentov, da se tudi z pravnimi sredstvi doseže in ne nazadnje tudi kaznuje na volitvah, na tistem neposrednem, bom rekel, referendumu in se na tistih volitvah izkaže tisti slogan, ki tukaj kroži po mestih, gotov si, torej za izbiro nekoga, ki bo pač bliži ljudem in ki bo jih lahko predstavljal. Ne. Zdaj, jaz, koliko se pogovarjam, tudi mi pravijo, vse nimamo izbire. Ne. Imamo izbiro med bolj ali manj skorumpiranimi politiki, ne. Ampak vseeno skorumpiranimi. In to je ta izraz nevolje. Zdaj, v bistvu, če je to sporočilo protestov, jaz mislim, da tukaj potem mora slediti neka alternativa temu, kaj se je zdaj zgodilo, torej kaj je pa alternativa. In to naj odgovorijo tisti, ki se teh protestov, te proteste nekako tudi udeležujejo in jaz mislim, da mora biti neka jasna alternativa, kako naprej. Jaz mislim, da smo res prišli do tistega stadija, ko smo izbrisali ta srednji razred. Jaz, bom rekel, iz funkcije vodje sindikata se srečujem z izjemno visokim številom in vedno izjemnim porastom socialnih problemov. Imamo res v to številko v porastu. Jaz se ne znam potem predstavljati, kako še te stvari funkcionirajo v drugih sindikatih, kjer imajo še tudi tok nižje prihodke, ki zastopajo tudi te, bom rekel, ljudi, ki delajo neposredno v proizvodni, kjer imajo še širniše plaže. Jaz mislim, da je tu vse skupaj ena mešanica in kot sem rekel, po 20 letih je ta juha šla čez. Hvala lepa, še vsem bi se za trenutek vrnila nazaj na ravnanje policije. Siniša, kako komentirate vi zlasti sliko mogoče Maribor Ljubljana in pa tudi sama dejanja na protestih? Jaz imam velike probleme z ravnanjem policije na teh protestih. Imam tudi velike probleme s to romanticizmom tem, ki se dogaja okoli teh nageljškov in vsega tega, kjer se govori o dobrih policistih in militantnih posameznikih.
In prvo, ne bi sploh zgovoril, zdaj ne bom jaz govoril o Mariboru, naj nekdo drug govori o Mariboru. Jaz bi govoril o Ljubljani, kjer menim, jaz trdim, da je za največje spopade v neodvisni Sloveniji odgovorna policija. Zdaj pa zakaj? Mene so rešili posneti, ki je televizija Slovenija posnela iz zraka. Ampak da začnem v torek, na protestih v torek. Na protestih v torek, takoj kot pridem, me pozdravi ta skupina neonacistov za pozdravom OJ. Neonacistov. Ko oni ne začnejo provocirati, ne vem kaj, napadajo poslanca Mišiča, policisti, ki stojo 8 metrov zraven, ne reagirajo na predstavnika oblasti, ki je bil napaden. Ko isti te ljudje napadajo fotoreporterje, se pravi fizično obračunajo s fotoreporterji, okoli pa vemo, koliko je bilo policistov. Policija zopet ne ukrepa zopet te ljudi. In ko te isti ljudje, ki so tepli fotoreporterje, pozovejo kršenju javnega reda in miru, gremo pred vlado, jaz vem, kaj se zgodi na protestu, kjeremkoli, kadar jaz stopim iz pločnika. Policist me je pripravljen aretirati. Na katerikoli proteste smo bili do zdaj, če se ne držiš trase, greš v marico. Tukaj je obrito glavo, kdorkoli so te fantje, da se ne zgubljamo z njimi, mirno, z prisotnostjo, ne vem, 50 policistov, oni kršijo javni red in mir. Zakaj se proti njim ne uporabi sila? Potem, ko oni pridejo na kongresni trg, kar je, zdaj oni so kolovodje, to je ta Janševa beseda, ki je v tem primeru pravo upravljena, ne onem Štrukljevem, kolovodje tega protesta, za katere sem prepričan, da policija do potankosti ne zgodijo vsak izmednik, pridejo pred kongresni trg, obračunajo z mirnimi protestniki, 10 fantov črno oblečenih, pretepe modela, zrak isto iz Rampa Vlišiča, in oni se mirno sprehodijo mimo policistov, jaz gledam, kva, oni pretepajo človeka in grejo mirno in policaj gleda in tudi on zgubljen, ker nima povelja. Da ukrepa, jaz ne govorim, da je policist bil kriv, policist je bil zrabljen za to. In zdaj jaz cel prestrašen že v torek govorim, da bo cela frka v petek, ker sem to videl in vidim, da gre, ker je valjda vsi vemo, da je pri množičnih protestih nam osnovno analizirati kriminalizacijo gibanja in policijske metode. Od Dženove naprej, ne vem, kje smo že slišali, kako se policist obleče v črno in jaz vem, da vam ne rabim o tem govoriti, ne? Ker valjda vsi vemo v tej javni tajni. In potem se zgodi ta petek. Jaz se kličem na kongresu in jih nikjer, teh fantov. Kva to zdaj, a pol res ne bo nič, sem jaz narobe predvideval, da bo cela štala. Na kar se oni prikažejo in stoji takole cela brigada, ta cel bataljon policajov, ena, še za Šubičevo gimnazijo. In reče ta prvi, še so mirni. In zdaj oni grejo okol, in policisti spremljajo, da je to skupino do kje. Jaz trdim, da ta skupina do takrat še sploh ni delala nobenih kaznivih dejanj, niti kaljenja javnega reda in miru, in zato ne zagovarjam, da bi mogla policija v tem trenutku še zoper njih reagirati. Ko oni zdaj pridejo okoli, grejo malo policije sprehodijo, grejo okoli in grejo mimo Ljubljanske banke in pridejo na hrbtišče protestov. V enem trenutku se oni postavijo na znak, gremo naprej, ampak prav korak po korak, ni še ni bila to hoja, kao da se spontano hodiš, ampak prav tako, da so skupi se in ful, oni že militantno organizirani, ščitijo si v štirkotniku hrbet kot skupina. In jaz stojim zraven, malo skozi frka, da ti nava kaj naredim in se začnejo ono naci rav, se začnejo med tem obmetavati z vzkliki. In naenkrat pride zdaj ta posebna policijska enota, bataljon 20-ih. In valjda, ker nas je bilo vse strah tam, ne vidiš ti dobro, kaj se dogaja. Greš stran zato, da te ne bom skinu udaril, ker te pozna, cvikaš malo. Malo pa že čutiš, da bo frka in ne znaš oceniti, kaj se je dogajalo. No in na srečo pol kasneje, in zdaj bi jaz lahko govoril, da je policija sprovocirala. In mene reši zdaj ta posnetek iz zraka. Ki pa kaže to? Policija pride s hrbta v to skupino, in se skozi njo sprehodi. Policija njo razprši med mirne protestnike. Med tem, ko nam vsak policaj govori, odmaknite se od zamaskirancov. Oni ti jih razpršijo. Zdaj trdijo oni men, policija, da so oni aretirali. Ko se pa zopet na istem posnetku vidi, da so aretirali šele, ko je bil policist napaden iz hrbta. In moje vprašanje zdaj je, kaj je bila policijska taktika? Če se ta napad ne bi zgodil na policista iz hrbta, to pomeni, da bi bili te protestniki razpršeni in da je bil volja oblasti, za katero so bile in manipulacija oblasti, za katero so bili izkoriščeni policisti, to jaz trdim, bi bil pretep med protestniki. Ker če ti razklopiš skrajneže desničarske med organizacijo 15. našo antifa sekcijo, ne vem kaj, je to recept za masakr med protestniki. Ker se pa zgodil ta napad človeka, ki ni bil iz te skupine, ki je pokvaril očitno načrt,
Je prišlo do prve aretacije in na to prvo aretacijo so potem začele padati bakle in ne vem kaj vse. In takrat so se začeli protesti, ki jih pa potem kasneje, in tam se je recimo lahko, da so te zamaskiranci se borili, kasneje na Kongresnem trgu, ko so bile frke, tam pa ni bilo več nobenega nacije in nobenih teh militantnežev, ampak so bili fanti iz naselja. Isti fanti, ki so v Mariboru. Fanti, ki nimajo perspektive, ki pač meče kamen, ker prihodnosti ne vidi, vidi pa vodni top. Vlasta, si mi še prvo vprašanje oziroma omenil neonaciste, neonacistično gibanje. Ali, kaj nam pove prisotnost neonacistov na teh protestih? Ali to pove, pomeni, da se gibanje razrašča, krepi, ali pa pač je vaš čas tukaj latentno in je to samo priložnost, da se pokaže? Kaj misliš? Mislim, da je tokrat duh zares izšel iz steklenice v tem primeru. Ko je seveda prišlo potem tudi do takšnega nasilja. Jaz mislim, da tisto, kar je ključno pri neonacističnem gibanju tukaj in tudi kje drugje, v kateri drugi državi povedati, je to, da mislim, da to gibanje ni nevarno samo po sebi kot nek ekstrem. Pač je to neka skupina ljudi, ki se zauzema za ukinitev enakosti med ljudmi, zelo preprosto rečeno. Ne? To je njihov cilj, je, da ukinejo enakost med ljudmi in da uvedejo ljudi, ki so več vredni in ljudi, ki so manj vredni ali pa sploh niso ljudje. In zdaj tisto, kar je problem s neonacističnimi skupinami, ko se pojavijo, je seveda njihovo toleriranje. V tisti meri, ko se jim dovoli, da v javnosti ne samo svoje nazore izgovarjajo, ampak jih tudi prakticirajo. To je tisto, kar je ključno. Skratka, ko politiko vpeljave radikalne neenakosti, ki vemo, kam vodi, pač prakticirajo v javnosti. In v Sloveniji se je to dogajalo že dlje časa. In sicer se je dogajalo od OMBP zakona. Skratka, gre za to, da oblast sama v bistvu nakaže, da je pripravljena odpreti špranjo s to toleranco, ki vodi v inverzijo zakona. Inverzija zakona pa z drugimi besedami pomeni, da zakon ne govori več ne pretepaj, ne diskriminiraj, ne ubijaj in tako naprej, ampak se obrne. Diskriminiraj, pretepaj in v končni instanci ubijaj. In ko je ta špranja odprta, potem smo seveda tam, kjer pa take skupine postanejo zelo nevarne. In mislim, da tokrat se je to zares zgodilo. So pa ti primeri bili OMBP zakon, kot sem rekla, napadi na istospolno usmerjene v povezavi z zauzemanjem za pravice istospolnih skupnosti, da nimo vprašanje izbrisa. Skratka, celotna kampanja, tu ne govorimo o neonacistih, kaj so neonacisti govorili, tu govorim o tistih, ki jih skušajo potisniti v ekstrem, o tistih, ki so v centru politike in ki dejansko zagovarjajo stališča, ki se pokrivajo z njihovimi akcijami v končni instanci. Skratka, izbris, odnos do Romov in tako dalje, lahko bi še naštevali. In mislim, da je seveda tukaj problem. Ko pa pridemo do tega, da lahko posumimo, in jaz mislim, zgolj posumimo, in mislim, da je to absolutno dovolj, tudi če se ne dokaže, da je temu tako, ko posumimo, da so takšne skupine bile celo podprte ali pa organizirane od kakršnega koli političnega akterja, takrat pa mislim, da je brak odnjo šalo, kot lepo rečejo Dalmatinci. Tako da mislim, da v tem trenutku je zadeva zelo nevarna, še posebej, če pride do tega, da bi oblasti uspele proizvesti spopad med tako imenovanimi levimi in desnimi ekstremisti, kar jim je očitno v velikem interesu, če sem prav razumela to, kar je Siniša ravno kar govoril. Bi še želim kakaj dodati? Bi še jaz ozval, ko si pač mora posvetno izvrat na vaše izvajanje. Se strinja z eno točko, ne, poveljuje. In tu vsi vemo, da policisti tam ne ravnajo samo iniciativni, pač jim nekdo poveljuje nastavno, ker gre tudi po splošni doktrini za precej oboroženo skupino, precej dobro upremljeno in na primer poveljevanje se je zgodilo tako leta 2010, kot se dogaja zdaj. Ne more pa sprejeti argumenta, da pač nekdo, ki nima prihodnosti, neče vrednite kot na policijska, pa kogarkoli že. To ne more biti argument za neko toleranco oziroma za nasilje. Zdaj,
jaz prej tako ne, jaz lahko tudi kamero nekam postavim in to je dnevno se dogaja, ne samo tu na protestih in analiziram in preučujem neko situacijo. Policisti so pa tam v, na kraju, kjer se morajo v sekundi odločiti, kako bodo reagirali. Jaz verjamem, da enostavno so problemi, ker do zdaj tega ni bilo. A ne? Tudi človek od vsega začetka se uči hoditi in na koncu shodi. A ne? Žal v tem delu se pač ne morem strinjati. A ne? Nasilje, jaz, to ni ena koska, to ni ne vem kaj, ampak to je bila toča kock, toča razbitih steklenic, ki so letele proti tem fantom. Ne vem, lahko zamenjamo vloge, a ne? Pa nekdo drug pride tja, pa preizkusi nekaj minut tega, bom rekel, pod navednicami adrenalina. Jaz verjamem, da fantom ni bilo težko, se govorim zgovorno številko 89 poškodovanih. To ni mala številka. In jaz osebno poznam te zgodbe. Ljudi, tudi tisti, ki niso bili poškodovani, pa so nastali tudi pri njih posledice. Ne? Zdaj, se pravi, lahko nekdo iz distance posname to zgodbo, pa potem dela razne komentarje, analize, kako bi bilo, če bi bilo. Policist se mora pogosto odločiti v eni sekundi, ne? Ali pa še manj, kada pride do tiste odločitve. Ampak bistveno je, ne? Bistveno sporočilo se mi zdi tukaj to, da je od tistega prvega mariborskega protesta, če govorimo pa nadalje, se vsaj poskušala tista mirna množica, ki je upravičena, absolutno prišla na ulico in povedala, da ne tega, te države več pod takim pogoji ne želimo, da se je distancirala, koliko se je lahko od teh nasilnežov. In če so se pomešali med njimi, je pa potem problem, absolutno problem. Absolutno problem je tudi, če pride nekdo novinar za kapuco, za Nemčem, če je v tisti skupini, ki meče neke steklenice, tam je pač drugačen tretma. Tudi policist sam, ko dela nekako intervencijski skupini, se sam odloča, oceni situacijo, ne, oceni situacijo in odreagira. Tu pa je pa drugačna slika, tu pa se pravi, ja, gre za poveljevanje nekoga, ki je za to odgovoren in tukaj jaz nisem tisti, ki bom zdaj zastopal inštitucijo in tudi jaz kot sindikalist ne dajmo povelja. Mi smo tisti, ki nastavno po drugi strani moramo in tudi prav je in tudi osebno tako čutim, da moramo zavarovati tiste, ki so bili v teh protestih poškodovani. In argumenta, da pa nekdo nezadovoljni, pa da nima neke prihodnosti in potem zame granit po kocki in vrže policista, to ni za mene argument. Lahko jaz smo se odavljeni? Najprej Andrej, potem pa si Miša, ki že predvijem. Mislim, ki se direktno, veš, pa da ja, se počal. Potem pa kot prvo, jaz nikakor ne menim, da ste vi za karkoli odgovorni. Meni se zdi, da sem jaz tudi na strani policistov teh, ki jih vi zastopate, zato ker govorim zoper manipulacije, katerih so bili upleteni, po mojem mnenju, policisti. Kot drugo, tudi kot apropo temu aplauzu, ki je bil tam, okupirate se s posledico. Posledica je granitna kocka na vašem ščitu. Ne bom sprejel usiljevanja vašega, da je problem granitna kocka. Problem je vzrok, problem je okoliščine tistega mulca. Problem je, jaz sicer zdaj nekaj spet študiram in se družim z 20-letniki. Problem je videti študenta, ki ve, da se študira, zato ker ne bo imel službe. Vi ste bili v drugih časih. Današnja mladina, ob katerem koli času perspektive nima, ko boste se začeli okupirati s problemom, vzrokom tega problema, ki privede posameznika, mene ne, jaz nimam problemov. Jaz se lahko izražam skozi svoje medije, skozi karkoli. Problem je, ko se mulc nima več čem skozi kaj izražati. In takrat se treba s tem okupirati, ne pa s to posledico, ki je zdaj, posledica, ko je pač v vraku od njo žalu. In se mi zdi to. Kot drugo, ne morem sprejeti jaz te vaše, da je tukaj bila mogoče povelje in ne vem kaj. Ne more biti nobena, po mojem mnenju, pa čisto neprofesionalnem, ker nimam dokončanih nekih varnostnih ved, da bi policija pod katerimkoli argumentom šla v središče demonstracij razpršiti najbolj nasilne posameznike med njimi. In da vi to ne sprejmete teorijo, ko vam jo ta posnetek dokazuje. Jaz sem šel do vašega predstavnika za stike z javnostjo, ki mi je govoril iste besede kot vi. Identične. Prav ponovil ste njega, ne vem, če ste v koordinaciji. Da ste ne, nismo, žal nismo. No? In čisto identični argumenti so, mi smo novi v tem, prvi smo v tem, ista klika. Ampak ne govorimo mi tukaj, tukaj je ena zelo pomembna zadeva, je, da se skupino lahko ali obkoli, ali osami, ali samo kontrolira. Meni se zdi, da se vse, edino, kar se ne sme narediti, je pa ta razpršitev. In ravno to se je zgodilo. Zato tukaj mislim, da je to krezno. Zdi se mi ful dobro in zakaj o tem toliko energično govorim, se mi zdi ful pomembno, da zdaj naslednjič se več to po mojem in upanju ne more več zgoditi.
da ta kombinacija, ki je v torek bila nastavljena in v petek izvedena v kombinaciji policije, ki je reagirala s to radikalno skupino, da se ne bi ponovila zdaj 21. oziroma spet v petek v Maribor. Andrej? Jaz bi mogoče to vprašanje, če se pogovarjamo o vlogi policije na protestih, bi ga malo razširil in dodal nekaj k temu, da ne bomo se res zapletali samo na vprašanje, kaj je policija na neki konkretni demonstraciji naredila z neko skupino ljudi in česa ni. In to je zdaj pač vprašanje kriminalizacije, ki se tu odpira in ki precej presega ene posamezne demonstracije, več njih. In pač pri kriminalizaciji policija odigrava zelo pomembno vlogo. Ni pa edina. Pri njej odigrava zelo pomembno vlogo tožilstvo, sodstvo, tudi mediji. In o kateri kriminalizaciji je govora? Govora je o tej kriminalizaciji, mislim, njen izraz ali pa njen primer. Pač še zmeraj imamo skoraj 20, mislim, da čez 20 ljudi, ki so v Mariboru priprti. In to od 3. decembra, če se ne motim. In obstaja indici, da pač to ni običajna praksa, priporna praksa, v primerih, ko so ljudje obtoženi za dejanje, za katere naj bi bili ti fanti obtoženi, ampak pravniki med nami bodo to vedeli veliko boljše kot jaz. In se mi zdi, da pač je na mestu, da se to tudi razišče. Ali obstaja kakšna razlika, ne. Gre se za to, da so bila imena ljudi, ki so bili priprti, zaradi katerihkoli razlogov, že mislim, da v drugi mariborski vstaji, da jih je policija, nihče drugih ni mogel, posredovana v javnost, mediji. Kaj je lahko edini namen tega? Edini namen je pač nek javni linč. To se ne more zgoditi kar tako in to je pač del, to je pač vloga, ki jo policija odigrava. Potem dalje, mi smo imeli vsaj v prejšnji ponedeljek manifestacije v Ljubljani, po katerih se je policija s ponosom je povedala, da je aretirala, da je priprla 5 mladoletnih oseb. To so resne stvari. Imamo poročila v dnevnem časopisju in sicer prihaja o tem, da policija na železniški postaji preiskuje mladino, mlade ljudi, morda, ker so sumljivo oblečeni, morda zaradi kakšnih drugih razlogov. Ogromno teh poročil o tem teroriziranju mladine niti ne pride do nas, ampak očitno zadeva ni tako nedolžna. In se mi zdi, da pač o tem moramo govoriti mi, ker sicer nihče ne bo. To pa je daleč stran od tega nekega spektakla, ki je ali namerno sproduciran ali ne, ampak to je nasilje, kjer ima policija vso možnost, da ga ne izvaja, pa ga izvaja dnevno še zdaj. In zato se mi zdi, da več je pomembno, da se več na tem mestu več solidariziramo, pač zelo jasno z vsemi, ki so še vedno priprti, z družinami in s prijatelji. In da pač zavrnemo pač domneve, da se da opustošenost tej družbi popraviti s tem, da bomo kriminalizirani tiste, ki so ogorčeni. In zato pač se mi zdi, da je pač zelo pomembno, da pač zastavimo svoje imena in telesa, da zahtevamo takojšnjo izpustitev vseh priprtih, opustitev vseh obtožb, odškodnino za policijsko nasilje in predvsem seveda neodvisno preiskavo o policijskem nasilju, ne samo nad udeleženci protestov, ampak nad vsemi drugimi, ki so ga zaradi teh protestov bili deležni v tem času. Zdaj pa mogoče, če lahko samo še malo, pač specifično glede vloge policije na protestih, seveda to vprašanje ni enostavno, ampak ne sme, danes je bilo precej o tem govor, jaz ne bi želel, da bi še kaj dosto o tem govoril, ne sme biti to vprašanje privilegirano v odnosu na resnično pomembna družbena vprašanja, kot so denimo procesi proizvajanja nove revščine in izključevanja. In o marsikaterem od teh vprašanj policija nima kaj zapovedati. Nasprotno, prav strašljivo bi bilo, če bi policija se vanje vtikala. Za začetek nima pravice odločati o tem, kdo je dober in kdo je slab protestnik. Nima pravice odločati o tem, katere so legitimne in katere so nelegitimne demonstracije. Nima pravice, policija nima pravice, da presoja, katera alternativa je primerna in katera ni. Policija ni inštitut za politične analize,
ali center za socialno delo. In ne smemo ji dovoliti, da se tako obnaša. In to pomeni, da ne smemo dovoliti, da se socialne vprašanja, kar izključenost mladine in nova revščina nedvomnosta, obravnavajo kot da gre za vojne operacije, v kateri imajo glavno besedo vojaški strategi in ostali strokovnjaki za varnostno vprašanje. S tem bi pač apeliral, da se premaknemo mogoče naprej v razpravi. Samo še Goran bi prosila za besedo. Predvsej tega zapovedati. Mogoče prva stvar, so tudi tisto izhodišče, ki se ga poslala, recimo je bilo vprašanje postavljeno v smislu, ja, hoja po robu, teorij zarot, ali so neonacisti, ta skupina, ki je bila organizirana zelo, na zelo vojaški način, v bistvu podaljše določene politične stranke, se vemo katere. Seveda, to je zdaj v debati, tisto, kar je zelo alarmantno, je, da sploh v bistvu smo v taki situaciji, ko o tem govorimo, ko lahko povemo, da pač obstaja določen del neonacistov, ki odkrito simpatizirajo z SDS-om, ko obstaja odkrito sovražni govor na spletni strani SDS-a, ki danes mislim, da je bila sodba, da to ni sovražni govor, kar je zelo problematično, če mene vprašate. In seveda, da obstaja v bistvu na koncu iz vsega tega diskurs te iste stranke, ki v bistvu premešča logiko, ko vsi vemo, kdo so bili, in na takšen način razprši na leve in desne ekstremiste. Torej, da je mame se, da pa mama, ki je tam skupaj z Frocem, da je kaj, leva ekstremistka, ker hoče solidarnost. Mislim, to je meni zelo nevarna situacija, ko se popolnoma razprši cel diskurs na takšen način. In kar nekaj se najde nek pojem neosocialisti, ko je zelo rad videl, kaj je definicija tega, pa kdo je to. In v bistvu kar naenkrat je ravno ta logika zelo, zelo močna, da karkoli se dogaja, tudi jasno, da se vidi, kdo so tisti, ki so sprovocirali celo situacijo, da se sprevrže v neko razprešeno krivdo. Mogoče bi pa samo tukaj še dve stvari dodal, ko sem že pri besedi. Pač ne bom se odzval na Andrejevo provokacijo glede sindikatov, čeprav imam mali jezik matra, ampak glede sistemskega nasilja. Glede sistemskega nasilja bi rekel naslednje, v bistvu mi govorimo za nasilje, ampak premali govora o sistemskem nasilju politike, ki se izvaja. Premali govora ravno o tem, da v bistvu smo vsi ujetniki tega diskurza, ki je na nivoju nam nevidne politike in v bistvu jo uvažajo na takšen način, da mi sam končne posledice čutimo, oziroma kot se ti rekel, recimo, da posledica je pri brezizhodnem položaju oblike primitne kotke. To je tisto, kar v bistvu je premal govora v Sloveniji kot takšnem polju. Nažalost, v bistvu, to sem že na začetku izpostavil, v tem trenutku se dogaja v bistvu, bi rekel, nek pohod fašističnih strank po celi Evropi. To ni slučajnost, recimo Grčija, recimo pogledamo Trst, kar se je zgodilo, zdaj, kar neka filijala Zlate zore nastala. Skratka, vse to se dogaja kot posledica vsega tega sistemskega nasilja. Torej, v obliki teh vrčevalnih ukrepov, v obliki teh pritiskov po tukajnih nujnih vrčevalnih ukrepih. Tam moramo mi iskati v bistvu težišče, debate. In tukaj imam pa zelo kritično do, v bistvu, in do nas, in do civilne družbe. To sistemsko nasilje se izvaja tudi zato, ker smo mi kot civilna družba, tudi sindikati na sezadnje, no so tukaj nič prav krivde, prepustili ta prostor taki debat, ne, temu diskurzu, temu sistemskemu nasilju. Zaradi tega, ker se čas je to imam občutek zelo osebim, da se preprosto ne upamo, oziroma nočemo, ali se ne da spustiti na nivo te političnega diskurza, ki je ekonomsko opredeljen, ki je pravno opredeljen, ki je amadmajsko opredeljen, ki pač gre skozi te totalne inštitucije in se s tem pač nočemo zabavati. In tukaj le mislim, da tudi na nas del te kritike moramo sprejeti. Zato bi jaz tukaj tudi na sezadnje, recimo Andrej, ko si ti rekel, ja ne bi zdaj govoril o jajci, gremo se zdaj pač pogledati na malce višjem nivoju. Ampak to saloniziranje debate, tudi to je del problema. Ljudje na ulici, naše debate, bojo težko razumeli. Jaz nočem zdaj pomešovati intelekta, ulice, oziroma posameznika, ampak na koncu koncev mora biti zelo jasno, če živimo v solidarnosti, nehamo iti v te neke, na koncu koncev, sektaške boje, neke stereotipe, ampak se moramo tudi mi na nivoju organizacij in gibanj solidarizirati. To je tista stvar. Jaz bi imela samo kratko repliko. Mislim, da je ključno to, da poudarimo, da za nasilje so odgovorne politične strukture, ki upravljajo aparat nasilja, ki se imenuje policija. Skratka, ne smemo, mislim, da ne smemo iti na led s tem, da se začnemo pogovarjati o razmerju demonstranti, policija in potem tukaj pride do besednih, verbalnih, pa tudi kakšnih drugih spopadov lahko. Policija je instrument
oblasti in za vsako uporabo tega instrumenta se mora ta oblast to uporabo upravičiti in to prekleto temeljito. Skratka, gre za to in pri tem moramo vztrajati, da tukaj gre za politično odgovornost za nasilje. Lahko bi razsledala še dalje, ampak ne bom. In točno na to temo, da je policija instrument, lahko se pravi, da instrument za doseganje določenih ciljev, bi Boris Nata eno vprašanje naslovila in potem se premaknemo naprej. In sicer tri stvari so se pomembne nekako razkrile oziroma se razkrivajo v tem trenutku. Prvič, da je policija nekaterim protestnikom dala podpis naprej pripravljene izjave, da so metali kocke v policiste, da so bili nekateri izgredniki plačani za provociranje in da so bili imeli izgredniki tudi ljudje, ki so sicer zaposleni na ministrstvu za obrambo. Ali je mogoče iz tega, a je to že dovolj materiala za sklepanje, da bi lahko vzadej bila tisti strokovnjaki za zarote, ne? Da bi lahko vzadej kakšna zarotica oziroma kaj meniš? Ja, kot srkonarca zarote, bi rekel seveda, da to še ni dovolj za dobeno sklepanje. Mislim, če sem kaj delal v analizah slovenske politike, je bilo prav to, ne, da sem poskušal kritizirati ta paranoidni slog mišljenja po uporabi paranoja in teorij zarot v tej politiki. Skratka, moj pristop je skeptičen, ne, se pravi za to, da bi zares videli neko organizirano delovanje nekega konteksta, resnično potrebujemo zelo dobre razloge in ponovadi jih nimamo in ponovadi smo zadovoljni že za minimalno evidenco. Tudi z vsem tem naštetim mislim, da ni nekih posebnih zaenkrat, jaz jih ne poznam, ne, materialnih evidenc. Seveda sem slišal za zgodbe, da naj bi jasno med protestniki bili tudi ljudje, ki sicer delujejo v vojski v Mariboru. Seveda sem slišal za zgodbe, da naj bi med protestniki ali pa recimo temi izgredniki, če si najdržnem to reč, pravi to besedo, ker je svoj nenadoma demonizirana, nenadoma, če ste opazili, se je tu spostavil nek političen novorek, ne, se pravi vandalov, izgrednikov, huiskavčev in tako dalje, tako da moramo počasi biti zelo previdni s temi izrazi. Skratka, seveda, ne, tudi kriminalisti naj bi bili mendani s temi ljudmi, ampak pazite, to se govori, ne, jaz dokazov dobenih nimam. Po drugi strani je Mariborski večer razkril zgodbo in se skliceval na svoje dokaze, resnično, da naj bi med provokatorji bili tudi plačanci in da nekatere poti jasno vodijo do določenih strank. Tako da o tem več bi bilo novinarji večera. Kar pa vem, iz prve roke je pa naslednje, ne, se pravi, jaz sem se pogovarjal z osebo, ki trdi, da je bila seveda po nedolžno in po krivici pripeljana, torej priprta seveda, kasneje pripeljana pred sodnika. Gre za mariborskega protestnika, ki je bil kasneje dejansko pripeljan v Ljubljano. Ne? Se pravi, te protestnike so nekako priprli in jih ne vem kako, ne? Prej prepeljali v druge kraje. Ne vem, zaradi napolnjenih kapacitet. In ta oseba absolutno trdi, ne, to, kar je bilo zdaj vprašanje, da je dobila prece papirje, za katere je bilo rečeno, ne, da so seveda to samo formalnosti, ki jih mora podpisati v smislu seznanitve z potencialnimi kaznivimi dejanji, ki jih je storila in tako dalje. Potem pa, ne vem, na neki tretji strani ugotovila, da s tem, ko to podpisuje pravzaprav priznanje, da je metala granitne kocke. Ne? Zdaj, to je situacija relata refera, to pomeni, imate tega človeka, jaz sem se z njim pogovarjal, lahko me verjamete na besedo, ne, sem ta, ki pač to, mislim, lahko me verjamete na besedo ali pa ne verjamete na besedo in jaz sem pač samo ta, ki, ne vem, to prenaša naprej. Ne? Spravi, ni. Mislim, jaz nisem videl dokazil, da je bilo to res. Mislim, da tudi ne obstaja ta neposredna evidenca. Ne. Po drugi strani je ta oseba recimo trdila, da so priprli, da je bila skupaj v skupini 12 priprtih, od katerih so seveda dve oziroma tri so priznali, ne, se pravi metanje granitnih kock oziroma druge oblike kaznivih dejanj, medtem ko pri ostalih 9 trdi, da
so popolnoma nedolžne. Ne? In ta kačko je za skupino, seveda tudi verjamejo drug drugemu, da so nedolžni. Zdaj, kot rečeno, jaz nisem ta prava oseba, ki bi lahko o tem poslala, kaj res in kaj ne. Tu seveda se gotovo tudi mitologizira, a veliko se govori, kaj je o teh govoric drži, pa seveda težko presoditi. A lahko jaz samo še na to teorijo zarote? Ta isti posnetek teh policistov kaže, da na čelu kolone, ki razžene te neonaciste, sta dva fanta s kapucami, eden na celo to isto masko. Neonacisti niso imeli zamaskirane šali črnimi, ampak so bili zamaskirani s temi medicinskimi maskami, so imeli te hitre priročne, da si dajo gor. No, in to isto ima človek, ki stoji na vrhu, ki hodi na čelu brigade policistov in na čelu te brigade še drugi iz modro kapuco pokrit človek, ki komunicira s policistom. Iz tega jaz sklepam, da je bila policija infiltrirana seveda v skupino teh neonacistov in če si že infiltriran tako uspešno, se mi res ne zdi razpršitev nujna potreba za obvladanje tega, če si pa tok daleč prsu, da se lahko infiltriraš. Čisto kratko, moramo iti naprej. Bom zelo hiter, ja drugač opremo, žal policijska se tudi prodaja na boha.com, ne tam lahko kupiš vse. Ah, to ne. Potem, seveda, ne, zdaj vsi so nedolžni, če prav razumem vas, ne. Popolnoma vsi so nedolžni, da nič ni naredil. Res tudi državi smo vsi nedolžni. Največ nedolžnih je pa kukrišen dobdobo, ne, tam pa dobe nič ni kriv. Kar se tiče nasilja policijska, seveda je predpisano za zakon, ne. Policija tudi absolutno najbolj množično krši človekove pravice, ampak zato mora imeti pravno podlago in presojati o tem je, jaz mislim, da naloga pravosodne veje oblasti in nadzora, ki ga ima družba nad policijo. In to seveda se lahko tudi izvede in prodajati potem določene teorije, tako to. Ne. Jaz mislim, da pač gre za preizkus preusmerjanja nekoliko pozornosti nekam drugam, prodati teorijo, zdaj, če bo trd prijel, bo prijel, če ne pa ne bo. Se pravi, zdaj vpletanje drugih zgodb tukaj izven tega konteksta, o čemer se pogovarja, se mi zdi popolnoma neproduktivno, drugač pa tako, kot sem povedal, ne. Jaz mislim, da je številka, s katero razpolagamo ta trenutek, dovolj zgovorna. Ne. V redu. Gremo na odzive. In sicer na odzive na demonstracije, na proteste. Recimo premier se je odzval, kot da so demonstracije združili leve desne ekstremiste, to poznamo, da demonstracije ne bodo pripeljale Slovenije iz krize in privabile tujih vlagateljev. Potem, kaj se je še dogajalo, ločevanje protestnikov na dobre in slabe se je dogajalo. Potem nekateri odzivi, se mi zdi, so bili še posebej skregani z realnostjo. Poglejmo, Peterle je denimo dejal, da Evropa dviguje obrvi zaradi protestov v Sloveniji. Zver je dejal, da profesionalci iz tujine, najstniki in poklicni anarhisti ne morejo prisevati k dvigu demokracije. Dnevnik pa je poročal, da je premijer za nasilje na protestu okrivil vzgojo, šolstvo, medije in pa Branimirja Štruklja. Torej, kako si razlagate te odzive, bi vas kar po vrsti nekako povabila, da poveste, kaj to pomeni. So to spini, kdo sploh še te spine kupuje, kdo jim verjame, je to, kaj je to? Siniša, lahko kar začnemo. Ma jaz v teh odzivih vidim, ne vem, jaz se tudi sprašujem, ali oni to res mislijo, ali oni to sam govorijo, ne, jaz se to skozi vprašam. In jaz zdaj, ko sem govoril s Francom Pukšičem, en se je zdaj, da on to res mislijo, ker Franc Pukšič je rekel, da so za proteste odgovorni sprejemanje proračuna za leto 2009 do 2011. Ne? On pač v predlogu tega vidi, v predlogu proračuna za 2009-2012 vidi vzroke za protest. Meni se zdi, da se dikcija oblasti in razumevanje, se pravi, da bi lahko razumeli proteste, jaz vidim že težave, ne vem, na naši televiziji. Ne? Na odmevih so tega fanta iz Dolenske, ki je naredil to peticijo za ljudsko nezaupnico, on je bil na odmevih podpisan, se pravi, njegove ime prim, kaj, kako može ime? Uroš Ljube, vse kul. Od spodi piše pa vse slovenska ljudska vstaja. Kdaj je to zdaj že institucija, organizacija, ne nekaj. In se mi zdi, da so mnogi zbegani spontanostjo protestov, ki jo njihovim konceptom in življenju, ki ga živijo v zaprtem območju od parlamenta do maksi kavarne in potem drugih njihovih občin in njihovih kosil, njim sploh ta koncept ni jasen. Jaz pridem tam, on ti reče, poslanci ti preprosto reče, jaz nimam nič s tem protest, jaz sem pošten, jaz sem že trikrat izvoljen.
In njim koncept problem tega, se pravi koncept, ki razume demokracijo onkraj volitev vsake 4 leta, njim sploh ni jasen. In jaz mislim, da tukaj je to vprašanje, a res mislijo, da ne, tako. Jaz to. Goran, kako ti razlagajo vse odzive? To se v bistvu nijem kaj dodati, se je vse že povedal. Mislim, realnost je previdljiva. To je refleks, ki ga ima politika v tem trenutku na realnost, ki se dogaja izmed vlad parlamenta. To je, nažalost je ta refleks takšen, kakršen je paranoičen. Mislim, malo blodnjave elemente ima, ampak situacija je taka, da bomo potem nekako vsak dan pogledati, oziroma se smehljati ob novih krivcih, mislim. Ko smo se recimo z Branetom pogovarjali, smo pač malo vrgo pod nos zlebane, da si ti res kriv za te proteste, mislim. Daj, kam bomo pršljeno, na koncu bo res tista mama, ko sem prej govoril, ona kriva za te proteste. Ampak nažalost je to, kar si tega posljednjiša res, oni res verjamejo v to. Oni so tako že zavarovani v to svojo politično moč, da so nedotakljivi, da preprosto si sproti izmišljajo probleme, ki so od njih odstranjeni. Recimo primer zadnje demonstracije študentske, ki so bile, zdajšnji minister za notranje zadeve, Gorenak, je takrat sprožil kot predsednik odbora za notranje zadeve na državnem zboru izredno zahtevo, oziroma zahtevo za izredno sejo, oziroma nujno sejo tega odbora, na kateri bi ugotovili, kdo je zares skril za gnitne kocke. In čest, do koga so pršli? Do fronte prekerce. Oni so češ bili krivi, da so sprožili proteste in potem je Luka Mesec, se ga poznamo, mislim, je bil odbor in je zagovarjal v bistvu situacijo, ki je bila zelo žalostna, tragikomična, da je v bistvu mogel njim osnovne pojme razlagati. Gorenak se ni pustil. Vi ste bili krivi, konc. In to je tista stvar, ki je zelo žalostna, preprosto, kot tank so. In nisem to, ta diskus vidim tukaj v temle premeščenju, pride na vse. Vidi se tudi postopko zakonodajnem. Briga jih. Ta njihov diskurs je zelo, zelo omejen. Bodi se to tiče premeščenja krivde, bodi se tiče amandmaja, bodi se tiče kakršne koli debate. Oni grejo naprej, na levo, na desno. Mhm. Višli, še s tem ima Boris. Ja, pozabili ste na kronski razlog, zakaj je prišlo do vala protestov v Sloveniji. To so namreč predsedniške volitve, ne? To je bil prvi v nizu teh teorij za rok, ne? Jaz se ne bi strinjal za tem, kar je bilo ravno kar rečeno, da teorije zarote niso uspešne. Meni se zdi, da so še kako uspešne. Če ne bi bile, jih ne bi uporabljali, ne? Meni se zdi, da Janševa politika v veliki meri temelji na tem, če mar sam rečem, psihopolitika paranoje. In zelo, zelo veliko ljudi preprosto to verjame. To ali sami to verjame, sploh ni relevantno. Ljudje, nagovorjeni z teorijami zarote, pač verjamejo v teorije zarote. Bom dal zelo konkreten primer. Lani 4. maja je prišlo do aretacij Franca Kanglerja, ne? In njegovih sodelavcev na mariborski občini. In seveda, kaj se je zgodilo? Ne? Franc Kangler je tipično nekdo, ki še vedno zelo na široko uporablja teorijo zarote, da bi sebi rešil kožo. Se pravi, govori o zaroti levice. On zelo eksplicitno govori o mračnih silah, ki so na delu, in temačnih silah, dobesedno. Ne? Stoje na aura, in, zdaj ja, tako, tudi po novem stoje na aura. Ampak on reče mračne sile, ne? Potem ta diskurs, ki vsakomor figurira kot nek ironičen diskurs, njemu to nekaj pomeni, ne? Kangler, ko rečeš mračne sile na delu, ne? On to nekako vizualizira, to res nekako, ne? Vidi to mračno silo. Ampak kaj se je zgodilo, pazite, ko je on takoj po aretacijah prišel za tem to svojo paranoidno hermeneutiko v smislu, veste, to mi je zakuhala Katarina Kresala, to je bila levica in tako dalje, so v večeru naredili eno anketo, ne, v kakšni meri mu je pravzaprav ta aretacija škodovala in se je skazalo, da je njemu v bistvu podpora še zrasla. A razumete? Se pravi, teorije za rod so uspešne. So uspešni in tisti, ki jih uporabljajo, uporabljajo zato, ker so videli, da so uspešni. Ne? Je pa res, da je zdaj nastopila neka mejna situacija, v kateri se resnično zdi, da ljudje zdaj poskušajo, ne, te teorije zelo smešiti, se jim upirati in jih na nek način razumejo kot jasno, ne, izhod oblasti iz krize, torej iz stiske, še zadnji, ne? Tako da v tem smislu bo verjetno bodo tudi te protesti, kar se tiče te slovenske paranoje politične, imeli neke terapevtske učinke, ne? Jaz upam, da bo počasi te paranoje vedno manj, ne? Da bodo pač
oblastniki razkrinkani v svoji konspirativnosti in paranoidnosti kot takšni in da te teorije potrebno več ne bodo tako uspešne. Andrej, bi želel kaj dodati? V bistvu sem to, da jaz bi se pridružil temu opozorilu, da vseeno ne smemo podcenjevati moči teh teorij zarote, pač so strateško premišljene, njihova uporaba in ne glede na to, koliko se nam zdijo smešne, koliko se pač hrhljamo ob tem, koliko kratkočasne so. Zelo realni ljudje so zaradi tega, ker ta režim potrebuje razgrajače, so že 10 dni v priporu, brez pravega razloga. Da se vrnemo na tist prej. In ni izključeno, da se ne bo tam znašel še kdo drug. Ni izključeno, da ne bo kdo plačal cene za to, da se ta zarota materializira. Tako da se mi zdi, da več je tukaj pomembno na tej točki spomeni, da okej, ne, lahko se hljamo. Naša odgovornost, politična odgovornost, je v tem, da pač vedno znova seciramo te teorije zarote in ne pristajamo na to, da jih ne perpetuiramo. Tudi takrat, ko mogoče bi se zdelo, da koristijo nekemu polu, v katerega se sami prištevamo. In to se mi zdi, da recimo delo, ki ga Boris opravlja vedno znova, pač secira vsako zadevo, vsako zgodbo. Pač, to bi moralo biti reakcija naš vseh, ali novinarjev, ali pač zaposlenih v nevladnem sektorju in tako naprej. Tako da jaz ne bi podcenjeval zarot. Mislim, da se ne smemo vanje uloviti in da več moramo našo politiko, naš politični diskurs, naše koncepte v štartu ločiti od kakršnihkoli zarotništev. Glede odzivov, Vlasta, bi jaz zadnje imela še specifično vprašanje znotraj tega. In sicer v zvezi z dvema dogodkoma, ki sta se zgodila po protestih. Namreč, po prvem protestu je premier sklical predstavnike MNZ, obrambe in obveščevalcev. To je bil prvi dogodek, tako je to pomenoval, izredne varnostne situacije. In potem druga stvar je bila, pred nekaj dnevi so se ravno tako premier, potem Bavčar in pa Krkovič srečali v neki gostilni, kjer se vojaki zbirajo sicer inkognito, zadeva poskušala biti skrita. In kar v bistvu hočemo vprašati je to, ali nam ti odzivi in pa to tisto, kar ne vidimo, kar ni v besedah in na televiziji, medijih in tako naprej, ali nam lahko to kaže na neko priložnost za krepitev avtoritarnosti. Da so protesti, nasilje na protestih, lahko uporabljeni tudi za krepitev avtoritarnosti v prihodnje. Se pravi, da nekak začetek temnih sil, temnih časov, in, ne vem, jaz bi se vrnila k jajcem, če mi dovolite. Andreja vprašam, dovoljeno. Ne, ne bom ga, zato ker bo takoj ugotovil, zakaj se lahko vrnem k jajcem. Jajca so na začetku namreč. Ob sprejemanju slovenske ustave je edini člen, ki je bil ne, ki se ga ni dalo, okrog katerega se ni dalo doseči soglasje, bil 53. člen, ki je zadeval abortus. Takrat so se zgodile zadnje civilno-družbene demonstracije v Sloveniji, zadnje politične demonstracije pred temi tukaj zdaj tako bolj splošne, ki so zadevale tudi samo eno točko in to je bila obramba abortusa. In takrat smo feministke prišle pred parlament in prinesle seboj dve stvari, eno veliko košaro jajc in drevešček, kar dogajalo se približno ob tem času pred Božičem in drevešček okrašen s kondomi, ki smo ga oboje, košaro jajc in drevešček uspele takrat še pretihotapiti v nezastražen parlament. Pomislite, takrat se je dalo prit normalen človek, državljani lahko se pretihotapil v parlament do stranišča, v katerega so ravno kar vgradili zaradi velikega števila moških, še več pisoarjev, kot jih je bilo prej, in tam skrit drevešček. No in po uspelih demonstracijah je Lojze Peterle, na katerega smo z veseljem ženske kričale, Lojze nima jajc. Tudi feministke, skratka tudi feministke in s tem seveda simbolno povzele mačo gesto in jo skozi svoje usta izgovarjale in jo tako tudi subvertirale. Na kar je Lojze nima jajc, ki je se seveda pojavil na televiziji in v časopisih, odzval se je in je označil
Takrat se je tako še govorilo, demonstracije kot neokusne. Ta beseda neokusne nam že na samem začetku pove vse. Ne? Tudi Peterlej je tukaj 20 let na sceni in on je izjavil potem, menda, da je Evropa dviguje obrvi in tako naprej. V njihujši so bili Janša za nasilje krivi vzgoje v šolstvo, izobraževanje in Branimirja Štrukla, ne? Menda je bil ta. Zdaj, to je strašno smešno, res je smešno, ker je banalno. Ampak to, da je banalno, je najhujša grožnja nam vsem. Namreč, kaže nam, s kom imamo opravka. Imamo opravka z nesposobnimi, ena. In dva, etične in politične presoje popolnoma nesposobnimi politiki, in tudi s takšnimi, pri katerih obstaja popolna odsotnost vesti, skratka vse te tri elemente imamo, ki zdaj govorijo te slogane in te različne teorije zarote, evfemizme uporabljajo kot ščit pred realnostjo, s katerim upravičujejo svoj položaj, ki ga hočejo ohraniti še naprej in dejanja, ki jih hočejo početi še naprej. In jaz to lahko vidim zgolj kot pripravo na to, da stisnejo v nekem trenutku še bolj. Skratka, jaz to razumem kot stiskanje, kot pripravo na to, da stisnejo in ta ščit pred realnostjo ne bo se oblažil tako, kot mi upamo, da bodo te teorije zarote se pa zdaj zmanjšale. Ne, dragi moji, večje bodo, hujše bodo, hujši evfemizmi se bodo pojavili, hujše stvari, recimo, sam manjka še to, ne, da bi Janša rekel, da bi rekel na koncu, o, kaj so demonstranti lačni, pa naj pojejo štrukla. Mislim, govorim, skratka, poskušam na nek način pač parodijo upeljati v smislu francoske revolucije in tistega klica, da naj pač jejo sladkarije, ne, torte. Mislim, da gre za to in da to je tisto, kar je najbolj grozljivo pri vsem skupaj. Da imamo opravka s tovrstnim umom, ki mu je popolnoma odpovedala vsaka politična presoja, po moji oceni. In kakšne so zdaj alternative? Ali se protestniki zavedajo tega do te mere? Zanima me, kaj se lahko iz tega zdaj naprej, kaj lahko pričakujemo iz tega naprej, kako bodo artikulirane njihove zahteve? Boris, kako je v Mariboru glede tega? Zanimivo je recimo, da na Facebooku je začelo potekati neko glasovanje o osebah, ki sploh za nič ne kandidirajo. Ne veste, zakaj ne bi sploh bile izglasovane. Kaj bo zdaj naprej? Kakšen je dan potem v Mariboru? Se bodo protesti samo nadaljevali, je potrebno še več časa za artikulacijo zahtev, da eden za drugega sploh ugotovijo, kaj zahtevajo, kaj če bodo ugotovili, da se ne strinjajo, ne, protestniki, ker jih je veliko, imajo vsak svoje zahteve. Torej, kakšen je dan potem? Kaj se daje? Ja, to v Mariboru vlada Karin, ne, skupaj z kamerjem na sodišču. Videževalka Karin, ne. Zdaj, ja, pravzaprav sem bil celo jaz danes izbran v ta odbor te Facebook skupine, čeprav razumem, oziroma Facebook skupina si je zamislila neko obliko neposrednega parlamentarizma in demokracije in je šla v konstituiranje odbora 10 ljudi, za katere so zbirali predloge in zdaj, ko so podali teh, ne vem koliko, 20-30 predlogov, se glasuje, ne? Se pravi, ljudstvo, množica glasuje po posamičnih odborih za socialno, šolstvo, ne vem kaj, ne? Z koga želijo imeti, ne, kot reprezentanta tega Facebook gibanja. In to je zdaj očitno en zametek neke, recimo, civilno-družbene, ne vem, kakšne politične subjektivitete, ki se bo zdaj tukaj spostavil. Vprašanje je seveda, kakšno legitimnost ima. Po drugi strani je pa seveda ravno zaradi preomenjene narave, ne, tega anonimne narave, tega Facebook gibanja, prišlo do te nerodne situacije, da po eni strani sicer imamo, ne, te anonimne organizatorje, ki so te proteste zakuhali, a hkrati se na nek način zdi, da bi oni imeli največjo legitimnost postaviti neko novo političnost, ne, neko novo politično subjektiviteto na tej podlagi,
in da drugi nima, ne, da druge skupine v mestu pravzaprav nima te legitimnosti. Ampak po eni strani so sami, kot rečeno, že v štartu pohabljeni zaradi tega, ker ne, želijo biti skriti, a po drugi strani se pa zdaj ob njih pojavijo še nekaj skupin, še nekaj teh artikulacij, teh recimo civilno-družbenih subjektov. Ena taka skupina se dobiva v CAP-u, to je v bistvu nov prostor v Mariboru, nova pridobitev EPK-ja, ne, zato skupino stojijo pravzaprav določeni EPK-jevci, kulturni delavci v Mariboru. Spet tretja taka skupina, ki se poraja v mestu, pa stoji za dr. Vesno Lugodina, ki je okoli sebe zbrala recimo temu skupino kritičnih intelektualcev, napisala manifest in bo poskušala seveda na podlagi tega manifesta na nek način podati svojo vizijo razvoja in perspektive oziroma prihodnosti Maribora. Skratka, so neki zametki in treba je reči, da je bila velika potreba po teh zametkih, namreč vsi ti protesti, vse te ustvari v Mariboru so kazali v to smer, da so ljudje pravzaprav nezadovoljni, da se množično zavedajo tega, da stati tam na ulici ne bo dovolj. Spravi to spoznanje absolutno že bilo doseženo in kot rečeno, za nas čaka ta druga faza, pri čemer pravzaprav ta osnovna agenda, ne, se stopa mestne oblasti Mariboru še ni dosežena, ker se mestni svet še ni razpustil in ker nič ne kaže, da se bo razpustil. Prav nič ne kaže, da se bo razpustil. In v tem smislu bo petkov protest, ko ena četrta ostaja, izjemno pomemben. Ne, iz razloga, ki ga je prej Siniša že zelo precizno navedel, ne, ker se bo z njega videlo, ali to je politično dogajanje, ali je to morda tudi socialno dogajanje, ne? To se bo v petek videlo. Petek se bo pa na tej četrti mariborski staji videlo tudi, ali se nam dogaja že majhen zaton teh protestov, namreč neki znaki kažejo, se mi zdi, ne? Neke znamenje so v zraku, da ljudje morda več ne bodo prihajali tako množično na to vrstne proteste. Iz heterogenih razlogov, kot rečeno, Kangler je odstopil, ne pozabite, Mariboru smo bili zaenkrat uspešni, vse malo, ne, druge, še niste bili, ne. Zaenkrat je to edini pozitivni efekt teh protestov, ne, to, da je Kangler Mariboru odstopil. In v tem smislu zagotovo destimulira občanje, da pridejo znova na ulice. Žal pa tudi čas ne obonec, pravi te banalne razmere, tipa veseli december, ljudje hodijo po nakupih in se to zima, mraz in tako dalje bodo tudi naredili skoraj. Andrej, se strinjaš s tem, misliš, da bodo protesti zvodeneli, pa se bodo nadaljevali ali pa bodo protestniki na drugačen način artikulirali zdaj svoje zahteve? Mene ne skrbi me za protestnike, da ne bi zmogli artikulirati svojih in tudi naših stališč. Tako, nimamo kristalne krogle, da bi lahko napovedali, kaj se bo zgodilo, to je jasno. Ampak jasno pa je, da je ta uporni val, in tem smo nam govorili, ta uporni val je globoko zakoreninjen v socialni in politični realnosti današnje Slovenije in Evrope. In tudi ko in če se bo v nekaj tednih ta val umiril, bodo strukturni pogoji ostali nespremenjeni. In tako bo ostalo vse dokler se elita ne bo končno ne bo odrekla politiki opustošenja in zategovanja pasov, kar seveda pomeni, da se zna v bližnji prihodnosti drugače marsikaj. Ampak neka moč je bila izkušena na teh ulicah, neka želja je bila razplantena in to, kar se bo dogajalo, ne bodo nujno množični protesti, morda bo kaj drugega, če se v ta hip ni mogoče predvideti. In napačno je bilo v tej situaciji fetišizirati posamezne forme političnega delovanja, pa projicirati neke pozitivne ali pa negativne fantazije, to, kar se dogaja. Recimo, eno od poti naprej so ravno danes ponovno pokazali delavke v Gorenju, ki so z direktno akcijo mimo sindikata izsilile od uprave plačilo, ki jim ga je slednja želela oduzeti.
To se mi zdi, da je zelo pomembno dodatno gradivo tudi za razmišljanje o protestih, ki se dogajajo. Tako da, zdaj, če vemo, da ne moremo natančno napovedati, kaj se bo zgodilo, ostane vprašanje, kako se znotraj tega umestimo mi, da pač je neka politična naloga, odgovornost, najprej, da afirmiramo to, kar je bilo že storjeno. In ne glede na vse pridušanje, da ni jasni zahtev, da je potrebno drugače in tako naprej, je vsem jasno, da je pač marsikaj političnega že bilo storjenega. In je pač pomembno, da to afirmiramo, pomembno tudi, da afirmiramo metode, prakse, ki so te spremembe prinesle, in da ne solimo pameti ljudem iniciativam in da držimo to solidarnost, o kateri je tudi Goran govoril, pa ni bil edini, to solidarnost med vsemi nami, ki imamo neposreden in osebni interes za to, da se pa zahteve, ki jih izražamo na ulicah, uresničijo in da se stopi iz svojih palač in tako naprej. Konkretno spet ne bi se preveč ponavljal, ampak vseeno se mi zdi, da več je to pomeni med drugim tudi nadaljno ustvarjanje prostora za mnogotere izraze zase in za druge, za isti temeljni ne politiki varčevalnih ukrepov in celotni politični vidi. Vlasta, če lahko nadaljuješ tukaj, kjer je Andrej končal, kakšna je vloga pri tem, ki jo imajo intelektualci? Kako vidiš njihovo vlogo pri tem? Sigurno si ne smejo misliti, da so lahko avantgarda, bi bil moj prvi stavek. In mislim, da je to najnevarnejše, kar se lahko zgodi. In tukaj se zelo strinjam s tem, kar je Andrej ravno kar govoril. Tisto, kar mislim, da bi bila naloga intelektualcev, če zdaj recem tako, tistih ljudi, vseh tistih ljudi, nočem govoriti o intelektualcih, tu sem bolj na Brehtovi strani, ki govori o tujih, telektuel in se iz njih norčuje. Skratka, o vseh tistih ljudeh, ki so sposobni nekega političnega razmisleka in presoje, zdravo razumske presoje, mislim, da gre predvsem za to, da tudi veliki misleci so v zgodovini pokazali, predvsem 20. stoletja, da znajo vse, kaj druge v početku misliti v kakšnih usodnih trenutkih. Tako da, odgovornost vseh tistih ljudi, ki zaupajo sami vase in menijo, da so sposobni misliti, in to niso samo intelektualci, bi bila predvsem to, da poskušajo misliti to, kar je zelo preprosto, kaj to je, in se izogniti temu, da kategorizirajo, mislim, da je Andrej že to temo začel, da kategorizirajo te dogodke z kategorijami, ki pravzaprav ne morejo razložiti tega, kar se nam dogaja in kar se dogaja. Skratka, uporabiti stare fraze skratka, te fraze ponavljati v neskončnost in tako naprej. Mislim, da je ključno to, da začnejo poslušati, skratka poslušati v smislu zares poslušati in slišati to, kar ljudje govorijo in na osnovi tega na nek način pomagati ustvarjati javni prostor nekega javnega presojanja. Mislim, da je to ključno, da se to spet vzpostavi, zato da ne zmagajo teorije zarote, zato da ne zmagajo eufemizmi, zato in tako naprej, če govorim. In pri tem seveda, in še enkrat bi rekla, jaz mislim, da intelektualci, narekovaj, kakorkoli že, ali pa inteligenca, tisti, ki so izobraženi, niso čist nič bolj nedolžni od politične elite v Sloveniji. Namreč tudi velik del izobražene elite in tako naprej je pokazal, da je sposoben enako velikega pohlepa, enako velikih špekulacij in tako naprej. Skratka, gre za to, da so zdravniki, univerzitetniki, niso, jaz mislim, prav nič zaostajali za politiki pri tem. Tako da mislim, da je ključna zadeva pač v tem, da razmišljamo na način, da ni panike, nikamor se nam ne mudi.
nenehno nas skušajo prepričati tem, zdaj pa je treba hitro nekaj, zdaj pa moramo ustvariti, ne vem, pa ustvariti čez noč nove voditle, pa jih nikjer ni hudiča. Zdaj moramo pa takoj imeti politične programe, zdaj pa je treba takoj povedati, kaj zdaj hočemo, pa katere reforme. Nič se ne mudi, čas je. Dovolj časa je, jaz mislim, da je prekleto dovolj časa in ta čas si moramo vzeti, to je ključno. Treba je ustaviti konje. Treba je ustaviti konje. In to je funkcija prekinjanja procesov, to je funkcija politike. To je tisto, kar moramo narediti. In ne pustiti, da nas gonijo naprej z razno raznimi vlaki, nemškimi, francoskimi, ne vem katerimi globalnimi. In nas prepričujejo, da se nam nekam ne mudi. Ne, ni res, nikamor se nam mudi. Treba ustaviti konje. Tukaj je veliko prostora za solidarnost, povezovanje z različnimi akterji. Obavajo kot predstavnika sindikatov, sprašujem tukaj Goran in Zoran, kako se boste vključevali v to, ker protesti so spontani, ne? To je nekaj vse malo drugačnega kot organiziran protest strani sindikata, ampak vseeno ima neke skupne točke, kako se boste povezovali, ste razmišljali že kaj o tem, kakšna bo vaša vloga pri tem? Ali boste vodili usporedno svoj boj, ne? Svoj sindik, svoj protest, svojo stavko, ali se boste povezovali tudi v te spontane dogodke? Se povezovanje je že tukaj, mislim, stvari v tem, da... Še naprej povezovanje. Ja, seveda, mislim, konkretno recimo v smislu samoorganizacije, zdaj, če gledam iz perspektive samih demonstracij 17. iz tega je, ni bil sam potem ponedelje po soboti, ampak je tudi nastal zametek, pač ne, formalno ali pa tudi nepoimenovano neke vrste koalicije solidarnih, torej nevladnih organizacij, ki so se povezale, tudi sindikati so notri, recimo Zveza in pa štrukovi sindikati, skratka, je tukaj noter zaveza in zelo jasna želja in tudi zaznani cilj po temu, da se nekako mora cilj držav povezovati. In jaz sem tukaj že, zdaj papagajsko se ponavljam, že kar nekaj let, da ni zdaj čas za sektaštvo, ampak ravno za solidarnostno povezovanje na vseh nivojih. In tukaj je zdaj ravno ta moment, ko seveda sindikati absolutno gremo v, tudi ne samo podporo, ampak tudi na se zadnje, smo imeli kdo v bliho petek kongres, tudi jasno smo pismo rekli, oziroma pozvali tudi naše članstvo, da se čim večjem številu pridruži direktno tem protestom. In mislim, da to zelo jasno tudi kaže tudi ne samo naše stališče, ampak tudi našo pozicijo v vsej tej zgodbi. Bi pa mogoče samo ena stvar dodal, pa se spet mogoče malo ponavljam, jaz se popolnoma se ena z vlasto glede tega ostavimo konje. Da je treba v bistvu res v tem trenutku nekako pogledati to sliko, kaj sploh se dogaja. Da v bistvu in šele potem ugotoviš, da ta samo rost teh vlačevanih ukrepov je res na rost. Ampak gledajte, v vsem tem trenutku, pa bom mogoče malo grdo povedal, pa vseeno ta voz gre naprej. Tudi če se mi ustamo in ga pogledamo. In tukaj je ta stvar, da recimo ta politika se ne bo kratko ustala, tudi če mi hočemo. Recimo, da jaz sem povedal, ne vem kolikrat, pa bom še enkrat povedal konkretni primer, kaj pomeni, če se mi zgolj ustavimo in gledamo. Primer je socialna zakonodaja. Mi smo 20 imeli priložnost, da vplivamo na socialno zakonodajo kot civilna družba preko zakonodajnega procesa in se to ni zgodilo. V samem odboru, to sem rekel, ne 101, smo zdaj še 102, na odboru za socialo, smo bila jaz, pa še zame pokrede za socialno delo. Noben ga ni bilo. In zato pravim, ne treba, da v bistvu nekako zdaj smo v fazi analize ves čas, ki je bolj kot ne paraliza že skoraj da s časoma, ampak dajmo potem ugrabiti ta zakonodajni proces oziroma proces demokracije nazaj, ker to se zdaj dogaja. Politika je ugrabila sistem zakonodaje za svoje male interese. In če no mi tega sistema nazaj sebi v roke dali, kaj imamo potem? Lahko zgolj analiziramo. In tukaj je zelo jasen. To je naša krivda. Ja, jaz bom tu predvsej bolj pragmatičen. Kar se našega sindikata tiče, je izjemno radikalen, kar se tega tiče, da nimamo nobenega ideološkega niti političnega predznaka. Kadar je na ulici bil znak o tem, da ljudje želijo socialno in pravno državo, smo zraven in podpremo. Kadar se bi to gibanje prešlo meje tega in izražalo v nekih političnih spremembah, takrat tudi jaz osebno in tudi kolegi se bomo umaknili z tega boja, ker to ni naš namen in kar se tega tiče, se mi nekoliko napačno zdi enačiti sindikate s politiko. Ne? Osnovni posel sindikata naj bi bil zagotavljati tiste pravice, ki jih pač
mora sindikat po neki dožnosti. Kadar sindikat preide, to se pogosto dogaja tudi pri nas, to, to ni nobena niti skrivnost, izgubi sindikat tisto legitimnost, katero bi moral imeti napram vsaki vladi. Napram vsaki vladi, proti kateri bi moral odreagirati z enakimi vatli, kot pogosto rečejo v politiki. In mogoče bom v enem delu povedal, ravno tudi ti očitki o nedemokratičnosti in nekaj smo mi upoštevali, ko smo ta sindikat pri nas konstituirali, lahko je to mogoče model za koga drugega, kajti pri nas ima vsak, popolnoma vsak član aktivno volilno pravico. Biti voljen oziroma voliti. In tu je potem ta inštrument, da če dobro delaš, obstojiš, če ne dobro delaš, se posloviš. In to je ta osnovna filozofija. Se pravim, če naredim eno suma sumarom, ja, dokler po ta znak, po več pravne in več socialne države, smo absolutno znak in absolutno podpiramo. Umikamo se pa v tistem delu, kadar bo prišlo tukaj do neke nove politične zgodbe, tu pa jaz vse po naši oceni. Strankarske politične zgodbe. Kakršne koli strankarske, vse tukaj pa jaz se moralno drugost čutim, da se potem umaknem iz te zgodbe ven. Siniša, vidiš ti potencial v oblikovanju neke alternative zdaj iz teh, iz protestov, iz artikulacije, ki se oblikuje, iz zahtev? Je potencial tukaj, je to možno ali bo zadeva zvodenila? Jaz se bojim, da to hitenje in usiljevanje teh zahtev lahko pripelje do primera Hrvaške, kjer so šli, ne vem, v velikom številu na ulico, zahtevali odstop Jadranke Kosor in dobili Milanoviča, ki je isti kaj Janša v bistvu, ne? Njegova politika je identična politika Janeza Janša. Ne, mene nekaj bolj skrbi, meni se zdi, da to, ko pravi Borisa, bo je zdaj v petek pršel ali ne. Jaz sem vsakič sproti dvomu in pričakoval, zdaj bo pršel, da bodo prišli ljudje na demonstracije ali ne. Zdaj niso razočarali, ne. V bistvu se je zgodil sam polom tle pred mestno hišo, kjer je bila diverzija verjetno nekih desničarskih ljudi, da bi umetno poslali protestnike pred mestno hišo, ker v Ljubljani se to še bo zgodilo, ni se še. Ampak mene zdaj je ravno dobil sem mail, ko smo prej govorili o teh skrajnih skupinah. Andrej Kurnik je danes dobil obvestilo, da ga Sova spremlja od leta 2010 kot radikalnega levega ekstremista. Kot levičarskega ekstremista. In meni se zdi, da so te stvari še pridejo, če se zgodi še Maribor in še ena Ljubljana, ne? Da bojo te stvari prerasle, to neko debato na ravni, ki bomo znali, ampak da bojo pa res neke mračne sile prišle in da ne bo več samo tako iti protestirati. No, jaz bi se bal pol več iti kar tako na ulico. No? Zelo optimistično, hvala lepa. Zdaj pa mislim, da smo že zelo dolgi, brez da bi vam dali besedo, kar je skrajno neoljudno od nas. In bi vas bi zdaj odprla prostor za komentarje, da dobro, da tudi sami kaj zapovedati. Poprosila bi gospodično, pa me, če bo lahko mikrofon vam prinesla. Bi bilo fino, če se predstavite, ko boste dobili besedo. Je kdo za besedo? Želite kaj dodati? Tam, ja. Jaz sem Kristina Božič, pa bi najprej v bistvu izkoristila to priložnost, pa izrazila svojo navdušenje oziroma spoštovanje do taktične poteze sindikata, da se je odločil podpreti proteste v petek, tiste prve oziroma druge po torku. Ker se mi zdi, da je malo mogoče razelektrilo zrače, saj do neke točke, dokud niso pač prišli neonacisti. Me pa zanima kot predstavnika sindikata, ko čeprav razumem, zagovarjate predvsem pravice delavcev, policistov, nasproti za njihovega delodajalca. Pa če se prav spomnim, ste spomladi tudi zelo dolgo ustrajali v stavki. A pride do vas kakršnikoli povečanje pritiska na policiste kot zaposlene glede samih demonstracij in kako morajo ukrepati. To zastraševanje, ki ga slišimo, da se dogaja v tovarnah, da se dogaja pač širom zaradi tega, kar je veliko brezposelnih oziroma tistih, ki čakajo na delovno mesto. A se na policiji pač začuti med vašimi člani kakršnokoli podobno izkušnjo? Ja, lahko tudi to poimenujete taktično potezo, ampak jaz to dejansko tudi posebim tako čutim, da se mi zdi prav, da pridem tudi na proteste in da podprem javno proteste. Mi nismo najdlje vzdržali v stavki, mi še od aprila stavkama. Torej, mislim, da bo to ena izmed daljših stavk, res pa je, da smo v določenem trenutku
zamrzni stavkovne aktivnosti, mogoče bi bom rekel nazaj, pred pol leta, ne, se je ta zgodba zgodila in mi smo praktično stali popolnoma sami. Ne samo to, da nismo imeli podpore sindikata, celo nekateri veliki sindikati so nam nasprotovali v tem, kar smo počeli, ker sem dejansko v eni vsebini tistih ukrepov smo videli, kaj to lahko prinese, ampak se pravi, v tistem trenutku smo stali sami. Zdaj, kar se tiče, jaz lahko rečem, tudi po eni strani sem ponosen, da policisti še hvala Bogu zmeraj razmišljajo svojo glavo. Še zmeraj razmišljajo svojo glavo in drugač mogoče dojemate kot neko figuro tistega policista z polno bojno opremo, ki tam pač neki mora varovati zato, ker je zato to tja postavljeno, ampak jaz mislim, da zaenkrat do mene ni prišla nobena informacija, da bi kogarkoli silili, da bi ravnal nekako v nasprotju z neko tisto etiko. Imamo pa seveda problem na primer že, če govorimo o drugi mariborski staji, mislim, da tisti prvo niti ne štejemo kot tako, ampak imamo pa problem potem, če minister za notranje zadeve ne loči ilegalnih od neprijavljenih protestov, pa to potem še pove pri vžgani kamerja. Ne? To pa je absolutno, tudi mene bi to zrevoltiralo, da je nekoga označil tam, ki je bil izražal neki kot nekega ilegalca. In tu je zelo, zelo pomembno, na kak način tudi politika sporoča. In daj, s teorijami zarote se jaz, se pravim, ne ukvarjam, to vidim, da je v mize kar precej na tem, da te stvari preučuje. A ne? Res pa je, da imam pa resen problem, tudi kolegi imajo resen problem, ker po eni strani, vam povem, podpirajo te stvari in potem v bistvu se ta situacija na terenu se zgodi tako, kot se zgodi. A ne? In tu je resen problem, torej prvo vprašanje, kdaj bi lahko prišlo do nekih podobnih protestov, kot je bilo nekje v tujini, ko so policisti odložili ščite in čelade, ampak tak pogoj, če mene vprašate osebno zdaj, niti približno ni izpolnjen, bil bi precej neodgovoren kdorkoli, ne samo jaz, ki bi pozival policiste in bi policisti to res naredili, potem pa pride do ene res hude poškodbe ali pa celo do tragične zgodbe. Ta del bi pa potem bil legalni in legitimni način, a pa razlog, da bi oblast potem sprožila pa tudi določene zelo restriktivne ukrepe, ki se bi lahko v določenih izrednih razmerah tudi uresničili. Jaz sem dobil nekaj vprašanj o policijski uri, pa o vojski na ulicah, tako prej sem vprašal, če je ta, ki je to izjavil, res priseben, da bi kakršnekoli policijske ure uvajali v tej državi, to mislim pa, da res ni vprašanje. In to je po moje tudi eno testiranje situacije, a ne, to govorimo o vprašanji, ki sem dobil pač v studiju, kjer sem gostoval. To jaz mislim, da kaj takega se v tej državi ne bi smelo zgoditi, kolikor še govorimo o tej pravni in socialni državi, ki spoštuje to vladavino prava. Je pa res, da se pravim, lahko se v določenem trenutku zgodi nekaj, kar bi šlo na vodo tistim, ki jim ti protesti definitivno niso všeč. Hvala. Še kakšen komentar? Prosim. Teren Kladen Miljočič, ja moram, jaz sem novinar Dnevnika. Imamo eno vprašanje za panel. Zakaj mislite kot strokovnjaki, da je cilj protestov parlament, ne pa vlada? Hvala. Kako je reč parlamentarci? Znamo si tih. Že da bom govoril? Pa se je to res. Kako? Mislim, ali to res? Ja, mislim, vse dogajanje je bilo pred parlamentom v Ljubljani, ne? To je verjetno vprašanje za urbanista. Jaz nisem dočil zaradi logistike izvedbene. Oni so v trenutku, pač v petek, so zablokirali cel dostop do igriške pri Majdo Vrhovnik, pač nisem mogel vnoter, ne? Oni so pa sami prav usmerili pred parlament, ne? Se mi zdi čisto zaradi policijske kontrole, da je ulica na una zaprta, ne? Ja, se nisem bedel, se to vprašujem, pa policija usmerja lokacijo, ja. Demonstracije pred parlament in stran od vlade. Aha, to je. Zanima me vaše mnenje. Jaz mislim, da je to popolnoma možno. Ne, meni je še drugo bilo bolj. Meni je bilo pa tam, da so prvo prišli pred parlament in potem so te
te v Črnem, so pozivali, gremo pred magistrat. Ne? In potem je bilo zanimivo, da so štirje modelčki si zamislili, da bi oni šli pred magistrat. Pred magistratom je bilo pa že ne vem koliko 30 pripadnikov posebne policijske enote. Ne? Tako da se mi zdi ena stvar, da bi jo mogoče preusmerili na pred parlament, ampak Ziherjo pa želijo preusmeriti pred magistrat. Ne? To se mi zdi bistveno. Jaz bom povedala svoje izkušnje. Tudi jaz sem takrat pred demonstracijami, prednjo sem šla tja, šla k zdravniku na Gregorčičevo. Ne? In na Gregorčičevo se ni dalo pred z nobenim prevoznim sredstvom in taksisti so pobirali vse, ki so tam od klinike prišli, so jih pobirali bodi si na Aškrčevi ali pa, ne vem, čist nemogoče je bilo, kar pomeni, da je bilo popolnoma nemogoče priti na Gregorčičevo, no, če se o tem pogovarjamo. Ne. Jaz sem potem šla tam peš in tam je bilo, kolikor sem jaz videla, takrat več policije kot pa kjerkoli drugje, vse na začetku, ne, preden se je nasilje začelo. Jaz mislim, da je mogoče parlament ima predvsem figurativno simbolno vrednost, ker poprečen, če mene vprašate, državljan te države se niti ne predstavlja, kako zgleda ta palača, vsak pa ve, kako zgleda pročelje parlamenta in definitivno to je mogoče en vzod, da te tja potegne, da greš pred nek simbol, ki ti predstavlja v nekem trenutku nekaj, proti čemu je vredno protestirati. Jaz ne vem, na vladi, jaz ne vidim, prvič je prostorska stiska, drugič pa tudi ne vem, kaj bi bilo tako simbolnega, čeprav je mogoče usmeriti, bi bilo treba tja tisti svoj, ne, mi smo bili 20 v času prejšnje vlade tudi tam, ampak mi smo šli direkt na vlado, ker smo nekako ločili, ampak tu se mi zdi, da res, da ima ta parlament kot arhitektura, neko svojo simboliko, pred katero se pač zdi vredno, pa smiselno protestirati. Ne? Čist na kratko, da sem se spomnil komentiranja, ko so bili protesti pred parlamentom, ne vem, za kjer datum je bil, ampak je bil en komentar v časopisu, ja, Janša pa normalno delo na vladi, mislim, bilo ura pol osem, da pač me pri nam vloči normalno delo, torej ga niso nočevili protestniki pri njegovem delu naprej. Ampak v smislu zahtev, če že govorimo o zahtevah, zdaj, itak je zelo jasno zahteva odstop vlade. Torej odstop direktno pač vlastniške strukture vlade kot takšne, torej da v njej se seveda določeno ob sebe zelo jasno personificira, torej predsednik vlade in tako naprej. Zdaj, v smislu fizičnega zastopa po logistike, je pa ja, tudi lahko v tem iščemo razlago, da pač parlament kot takšno ima veliko simbolno, pa seveda vrednost, pa se zadnje tudi, če lahko imamo tako rečemo logistično, je hitreje, da priježo tja, ampak vlada kot takšna bi pa rekel, da je proti njej zelo tudi jasno uperjena ost. Tako da ne bi tega jaz potem popolnoma ločil, pa treba samo pogledati nekako nivoje debate, oziroma tudi pritiska se želi. Okay. Mogoče bi dodal sem še to vluč, pa lahko v tej gesti tudi vidimo, da pač ljudje zelo dobro vedo, kaj vzklikajo, ko rečejo, ne diskriminiramo, vsi ste gotovi. Parlament simbolizira celotni politični razred. Vlada je v rokah samo vsake aktualne koalicije. Tako da, to se mi zdi, če gremo v to, da izpeljujemo tukaj zdaj silne teze, kaj zdaj to pomeni, pač bi lahko prepoznali neko politično zrelost. Hvala lepa. Vse ga so? Ja, tukaj spredaj. Aha, Miha Colner. Jaz bi v bistvu samo malo nadaljeval, ne, prvo vprašanje, čez kratko, ne, glede parlamenta. Ne, parlament je pravzaprav zdaj v Ljubljani v času vseh teh demonstracij popolnoma ograjen, ne, se pravi stok odmika, ne, se pravi pol Trga republike zagrajenja. Kaj policija pravzaprav brani? Objekt ali ljudi v objektu? Jaz predvidevam, da v času protestov poslanci ne sedijo ob oknih. Naslavljate to na koga specifično? Ja, predvsem na gospoda iz policijskega sindikata, lahko tudi na vse potem. Ja, boste morali pa na Štefanov 2 vprašati. Oni vodijo policijo, ne sindikat. No, vse sprašujem za mnenje. Moje mnenje osebno? Ja. Moje mnenje osebno je to, da glede na to, da ne gre samo za en protest, čisto osebno cena, da gre za nek interval protestov,
bom rekel, imajo vse to, kako sem danes se sprehodil, pa videl te ograje, pa to pripravljajo enostavno, če pride do kakršnega koli protesta, ki bi se zgodil nekako spontano, pa ne načrtovano, to je čisto moje razmišljanje pa moja ocena, se pravi, pravi odgovor je pa služba za odnose z javnostmi pri policiji, jaz mislim, da bojo morali potem pojasniti, če bodo to vprašal. Verjetno so pa kakšne varnostne razloge. Ja, ker zanimivo je, prva, druga mariborska ostaja so bile barikade policijske na drugi strani ceste pred občino, na tretji mariborski ostaji so pustili svobodni dostop do občine, kar pomeni, da so oni prav, niso oni spok ciljali do ta okna, ki so bakle metali, ampak je čist zraven pršil. In so tukaj verjetno probali obe taktike, nekaj res mislim, če bi oni pustili ljudi blizu parlamenta, zdaj ne vem, jaz mislim, da v Ljubljani ni te energije, da bi se res razbil na ta način parlament, ampak v Mariboru je dostop meščanom do mestne občine pomenil zažig mestne občine. Ne? Takšna je atmosfera. Ne? Zavo, kaj so naredili s parlamentom, lani, predlani? No. So tudi lani, v bistvu, oziroma predlani 20, ne, niso bili pred vlado, ne, ampak so bili tudi študenti takrat pred parlamentom, tako da gledata ta simbolika vleče. Jaz bi sam dodala historično perspektivo, glede na to, da demonstriramo v tej in v bivši državi od leta 1983 naprej praktično. In včasih pač je bilo mogoče demonstrirati, ne da bi bile barikade. Hodili so okrog miličniki. So bile mirne demonstracije? Ja, so bile mirne demonstracije, ampak zakaj so bile mirne demonstracije? Skratka, zakaj ni hipotetično obstajala že hipoteza, da ne bodo mirne demonstracije? In zakaj takrat, ko se pred vami, če vi mirno demonstrirate, pa se pred vami pojavi tank, ko mirno demonstrirate, ne? Ali pa se ne pojavi tank, imate dve radikalno različni situacije, najbolj se boste strinjali s tem. Oziroma, če imate pred sabo, ko demonstrirate na mirnih demonstracijah, pred sabo miličnika v uniformi s petokrako zvezdo, mogoče kje ima pendrek, ampak jih je vseh skupaj pet. Ali pa imate pred sabo eskadron za vso opremo, tako kot smo to videli zdaj, imamo možnost videti, zdaj imamo dve radikalno različni situaciji. Ne? Skratka, gre tudi za grožnjo z nasiljem, ki je prisotna v samih instrumentnih nasilja, ki pridejo demonstrantom nasproti. In ko to eskalira, potem težko gremo nazaj na tisto situacijo s petimi miličniki, ki sem jo jaz bila privilegirana doživeti seveda. Ne? Ob enakem številu demonstrantov pa smo marširali od študentskega naselja proti parlament, pa smo tam imeli tik pred parlamentom postavljen oder in smo tam govorili in pa še Peterle je bil tudi takrat zraven, če se prav spomnim. Pa še kdo, ne? Od tega ja. Parlamentu. Ja, še kakšen komentar? Ja, prosim, potem pa še tam zadej, ja. Moje ime je Ingo Paš. Torej, ko govorite o demonstracijah, moram reči seveda, da je v tej naši slovenski zgodovini bilo v preteklosti kar nekaj takih shodov, protestov, velikih zborovanj in tako naprej in seveda tudi bistveno prej. Torej, tako idealistično in iluzorno, kot to prikazujete, pa seveda stvari niso bile. Ne bi v tem govoril, ampak mislim, da je treba ta pogled nekoliko korigirati. Drugo pa, ker me navdajajo razmišljanja, ko poslušam ta razpravljanja, pa je seveda, da bi se morali vprašati, kako naprej. Torej, s tem, kar je bilo tu povedano, torej to so analize pač dogodkov, ki so tu bili, s katerimi se delno strinjam, delno ne strinjam, ampak to je zdaj druga zgodba in menim, da bo seveda za neko tehtno analizo potreben še čas. Kajti mi marsikaj iz naše preteklosti sploh še nismo analizirali. Sploh še nismo analizirali. Vidimo, da je gospodarska situacija izjemno težka in menim, da je
to osnovni problem, ki ga je treba reševati. Seveda so tudi ti protesti, ki smo jim danes tu priča, tudi v veliki meri odraz te situacije, predvsem pa mladih, ki sploh ne vidijo perspektive. In menim seveda, da očitno smo v neki prelomni dobi, ko očitno ali pa verjetno stvari ne bodo šle tako naprej, kot so šle doslej. Da gre za neke prelome. Ne samo pri nas, tudi v Evropi in seveda tudi v drugem delu razvitega sveta. In zato menim, da bi bilo zelo koristno, če bi seveda poleg tega, da razpravljamo pač o teh dogodkih, ki so bili, kar je seveda potrebno in pravilno, da uperimo seveda tudi svoj pogled v prihodnost oziroma v to, kaj nas čaka, kakšen je sploh možen ta razvoj. Hvala lepa. In to je tudi moje vprašanje. Mi še vzeti vzadi, vmes pa mogoče, če sem vpravljala. Jaz bi, Anže Božič, delo. Jaz bi imel pa eno mogoče mečko bolj konkretno vprašanje, pa recimo kar za vse sogovornike. Deloma smo ste zadevo že malo odprli in sicer politični odzivi me zanimajo na te proteste. Ne? Zdaj videli smo ena stran ponuja, ne, recimo drugo republiko, ne, mislim, da ste vi, gospod Goran, to omenil danes. Druga stran vidi, recimo, alternativo v predčasnih volitvah, ne. Vse pa nekako ostaja v tem polju političnosti, ne, pa me zanima zdaj, a kdo od vas vidi nekega politika, ki je razumel sporočilo protesta, ne, zdaj, kritike smo slišali, zanima pa, ali obstaja torej kak politik, ki je razumel sporočilo protesta. Hvala. Ja. Kakšen politik tukaj? Dobre dvoro. Na ena pa na druga. Tukaj so alternative, nije ok. Ja. Se slišite tišino, ne? Jaz. Edina, ki je gesto nadila, je bila Spomenka Hribar v oddaji Saša Hribarja, če ste zato slišali, ki je prevzela politično odgovornost in plačala 1000 evrov nekomu, ki jih potrebuje. Za koga drugega pa jaz nisem slišala zaenkrat. Pahor se je posul skrivilo. O čemer se ne da govoriti, o tem je treba molčati. Je rekel Wittgenstein, ne? Tako da ne bi pahorje odpirali, ne? Ja, no, meni se zdi, da je precej žalostno, ne, to spoznanje in najmanj, kar je, treba govoriti o tem žalostnem spoznanju, ne, tako da glede tega ne bi močal. Ja, zdi se, da pravzaprav ne opozicijska politika v Sloveniji, ne, seveda vladajoča, nima dobenega posebnega interesa se opredeljevati do teh protestov, iz preprostega razloga se mi zdi, ker tisti, ki se do tega opredeli na afirmativen, pozitiven način, tvega, tako imamo občutek, ne, da bo prevzel nek kanček odgovornosti za vse, kar bo iz tega sledilo in imamo občutek, da lahko sledi precej nasilja in posledic, ki niso predvidljive. Tako da tu so vsi zelo, zelo oprezni. Nekaj teh poskusov je bilo, se mi zdi, ampak vsi politiki in vse stranke, kar sem jaz videl, ne, recimo TRS in podobno, ne, predvsem so v tem našo zunaj stranke, so bili potem deležni ocen stigmatizacij, da gre za huskaštvo, da gre za nedopustno podpiranje protestov. Še danes sem bral take izzive za neke tiskovne konference nekaterih strank. Ne, mislim, da je zelo močna močno navzoča ta element, ta prvina, da se diskreditira vse politike, ki bi kakorkoli z afiniteto, ne, simpatijo gledali na te proteste. Mislim, da to zelo jasno navzoča. In to je pač ta stara logika, ne, spravi političnega diskurza pri nas, da, ki ga je uvedel, pač seveda
Janez Janša svojo stranko, da v primeru, jasno, ko zagovarjaš politična stališča, ki njemu ne ustrezajo, to ni sprejeto na nek normalen politično diskurziv način, ampak skozi diskreditacijo, kompromitacijo, demonizacijo, satanizacijo in tako dalje. Ampak, se ti ne zdi, da sami sebe diskreditirajo s tem hkrati, tisti, ki ne govorijo, da je točno, da ta logika strahu, da ne bi bili diskreditirani, v bistvu vodi. Jaz mislim, da čim bolj dolgo bodo tiho, tem slabše za njih, seveda. Mogoče pa je to dobro v končni instanci. Nočem reči, da zagovarja tezo, što gore to bolje, ne? Ampak hkrati pa se mi zdi, da ene stvari, ki so se začele kazati, se pa morajo pokazati do konca, najbrž zato, da bo sploh mogoče karkoli na tej osnovi začeti. In misliti in politično delati, no, v nekem konstruktivnem smislu. Ne? Mogoče samo še ne stavek. Ne, nekako se zdi, zakaj ta politika vopče ne se ne predeli v teh protestov. Ja, zato, ker je sama dejansko na tmaru, ne, v celoti je na nek način kot politična elita obsojena, ne, če sem zelo plastičen, mar naj Zoran Janković, ne, pride za pozitivno Slovenijo in podpre te proteste, če s tem tvega, da bo jutri imel, ne, pa on magistrat oziroma prostor pod magistratom, ne, razumete, ne. V celoti, niti protesti so v bistvu obsodba politike v celoti, leve in desne, koalicijske in opozicijske. Na neki ravni. Lahko tukaj samo pozorim, Zoran Janković in cela pozitivna Slovenija so prišli na protest v torek. Oni so po drugi mariborski ustaji prišli vsi na protest na kongresni trg. Ne? In celotna levičarska institucionalna scena. So bili žvižgani. Ja, sam strani teh prav ni bilo, je bilo organizirano žvižgani, bolj več ni bilo tako spontano. Naslednji, da ni bilo več. Jaz bi dodal s temu sem še to strinjam se s tem, kar zdaj povedam na koncu. Ena od lepot izrednih in političnih situacij je ravno v tem, da ljudi prisili, da jih zaigrajo z odprtimi kartami. In če so teorije zarot, hujskanje in molk edine karte, ki jih imajo, je to to. Čisto en tak cinični moment. Se spomnim, ko je bil prvi intervju novinarjev z predstavniki stran, ko so bežali zelo hitro v vlado tisti dan, mislim, do povdne, ko so jih spraševali novinarji, kaj menite o demonstracijah. Takrat ni bilo v bistvu sploh, ko si poslušal odgovore in tako nekaj levih in desnih strank, so bili zelo enaki v odgovorih. Razumem jih. Razumem jih, dokler so kao legitimne, pa civilne in tako naprej. Torej, vsi politiki so nekako razumeli te demonstracije, pa seveda podpirajo civilne demonstracije, pa podpirajo boj za pravno državo, socialno državo. Mislim, za mene osebno je to žalitev, da v bistvu ta struktura politična, ki izvaja takšne ukrepe, ki povzročajo varčevalno manijo in socialno razbijanje države, da potem reče, jaz se jih razumem. Vse jih tudi načeloma bi jih lahko podpiral, ampak gledajte, mi se borimo za isto stvar, mislim, ne poprosim. No. Ampak, če pa gremo že na vprašanje, sveta, kako naprej. Danes recimo je so sindikati javnega sektora vložili 13 pa še nekaj tisoč podpisov na zakon izvrševanja proračuna, ki je izjemno pomemben zakon, ampak je izjemno spregledan zakon, ki ustvarja celotno strukturo prihodkov v Sloveniji, tudi same plače, visoko šolstvo, tudi upleteno noter. In ravno o tem, ko sem prej govoril, da tukaj da tudi je bilo premalo upletenosti civilne družbe narejene na tem področju. Recimo, tukaj se mi pojavlja nekako povezava, vete, recimo primer Brazilije, Porto Alegre. V Porto Alegre imajo participativni budžet, participativni proračun. Mesto, ki ima 1,5 milijona prebivalcev, si lahko ponarekovaj privošči neposredno v bistvu demokracijo na izvajanje proračuna. Pri nas pa, če rečemo na sindikalni strani, gledajte, to pa niste nas poslušali, ste nas ponarekovaj pač ignorirali, pa tudi ne ponarekovaj, pa rečejo, ok, gremo mi v referendum, to bo ti podrediti popolno blokado države in tako naprej. Zdajte, v mestu, ki ima 1,5 milijona prebivalcev, se lahko privoščijo direktno v bistvu upravljanje proračuna na nivoju četrtnih skupnosti, ki oblikujejo konkretne projekte in jih potem na takšen način finančno vrednotijo in to vsako leto izvajajo. In kaj se je zgodilo? Recimo, ko se ga leta 1989 začel ta participativni budžet izvajati,
se je povečalo recimo direktno vlaganje in infrastrukturo na terenu. In recimo, predtem je bilo delež oseb, ki so imeli dostop do komunalnih storitev 45%, v šestih letih 95%. In tukaj recimo, je stvar, ki je na sezone v Sloveniji, pa tudi v Evropi, nažalost, prišla tako daleč. Da se sploh ne upamo razmišljati o alternativah. Da smo v bistvu nekako prisiljeni pasti v ta diskurs in mu nasprotovati, potem pa ne rečejo, nimate alternative. Oziroma, zdaj, če se citiram Ljudmilo Novak, ko je na kongresu Nove Slovenije nedelo rekla, da se ni alternative naši vladi. Mislim, vse je povedal. Najlepša hvala. Še kakšno zadnje žgoče besede, ki jih je treba izreči? Ja, prosim, še zadnje, potem pa bomo zaključili počas. Zdravljeni, jaz sem Cvetič, vprašala bi glede Facebooka in protestov. In sicer, ko so bili prvič organizirani protesti, prav tako proti zategovanju pasu strani Zveze svobodnih sindikatov, študentov in pokojninske oziroma pokojninske organizacije in zdajšnjih Facebookovskih, če lahko tako imenuje. Kakšna je torej ključna razlika med enimi pa drugimi, glede na to, da je ista tema, vendar se ti drugi ponavljajo in je občutiti, kot da se dejansko nekaj države spreminja? Jaz mislim, da to niso protesti proti zategovanju pasu, da je to ključna razlika. Predvsem ne. In mislim, da smo dosti slišali pa že o načinu organizacije in tako naprej. Mislim, da je to ključna zadeva. Ne? To so predvsem politični protesti, ki zahtevajo spremembe. Ne? Ne, niso v tem smislu zgolj socialni ali pa predvsem socialni. Ne? Ne gre za to, da ljudje na cesti zahtevajo več kruha. Ampak gre za nekaj drugega. Hočejo vpliv, politični vpliv, spremembo sistema, spremembo politične garniture. Mislim, da je to ključna zadeva. Mislim, da Facebook organizacija tukaj ni ključna. Mislim pa, da je Boris Vezjak na začetku povedal, zakaj je bila ta anonimnost tako pomembna. Zato, da se ni nihče, ki je politično obremenjen, usedil na kot organizator na to in da niso bile obarvane in zato so se ljudje tudi potem odzvali. Ne? Če vas ta odgovor zadovolji, da pa prosim. Jaz mislim mogoče, da so ti protesti, to drugi, a ne? Pri sindikali so bili pač organizirani, sindikat organizira in pozove prebivalstvo oziroma svoje člane in jih nekako tudi logistično suportira. Ne? Jaz mislim, da so ti to drugi nastali z neke potrebe in medsebojnega druženja. Jaz poznam neke ljudi, ki sem jih srečal na teh protestih in jaz vem, da njim, na primer, osebno ne bi potrebno pritjali. Niso ekonomsko ogroženi, imajo urejeno življenje, ampak so rekli, tu smo prišli zato, ker čutimo, da je treba priti, da je treba nekako podpreti in zreči solidarnost. To jaz mislim, da je bistvena razlika. S panem prejšnjim tednu smo imeli eno okroglo mizo o socialni državi, o tem, kako na obroke umira. In je tudi tam film predstavljen, direktno posnet iz protestov in tudi izjave protestnikov, in protestnih so smislu, torej, kako vi vidite, da socialna država sploh še obstaja, oziroma tudi zakaj ste tukaj. In zanimivo, da dosti je, seveda, to stvar montaža, pa je na koncu zelo pomembno je bilo, da se velika večina oseb, ki so bili vprašani, je nekako govorila isti odgovor in ta odgovor je bil, ker nočem, da so naši otroci lačni. In torej, zavedajo se, ljudje se zavedajo socialne situacije in tukaj le je seveda presečna točka 17. novembra in vsega tega gibanja oziroma protestov. Mislim, ekonomska situacija, kot je bilo že prerečeno, je katastrofalna in tukaj se ne moramo zatiskati oči in to se vidi konkretno v teh raznoraznih oziroma različnih izjav različnih ljudi, ki imajo pa v bistvu isto neko tenzijo, da preprosto ne gre več ta politika nikamor naprej. Tudi, če nekako hoče, politika ne gre več. Razlika? Razlika. Mene je razlika ta, da se mi zdijo sindikalni te protesti kot maturantski izlet organizacije gimnazije. Te zdaj, ki se odhajajo, je pa nek maturantski izlet, za katerega se sami odločijo dijaki in grejo sami. V bistvu, ker se dve ful podobne zadeve, ampak če greš na oba, vidiš, da je šlo za čisto drugo zadevo. Ne? Mislim, te neki družbeni, ne vem, procesi imajo to, ne glede na to, koliko so napetosti v družbi velike in rastejo, pač zadeve se začnejo spremljati takrat, ki iznajde neka forma, ki iznajde nek jezik, ki odstopa od vsega, na kar smo navajeni. Facebook pri tem pomaga,
gotov je en del te govorice. Tako da mislim, da ja, seveda je pač to, kar se na ulici zdaj dogaja, je pač nekaj drugega, nekaj drugačnega od pač demonstracij, na katere smo navajeni. In to zato, ker je privzelo že od vsega začetka formo, ki so ljudje masovno po celi državi prepoznali kot svojo. Najlepša hvala, mislim, da imam kaj dodati. Hvala, ker ste prišli. Lahko noč, pa se vidimo na naslednjem forumu.